na današnjem, vseh smislih sončnem dnevu, ki je za nas praznični dan. Na vse zadnje je med nami Bolonja po Bolonji in to ne kakršna koli, ampak prav posebej slavnostna. In ker vas čaka zelo bogat dan, v katerem res uživajte v družbi dobrih knjig, predstavitev, avtorjev, bomo kar začeli s programom. Najprej s pozdravnimi govori obeh ustanov, ki prodajno razstavo Bolonja po Bolonji že vrsto let pripravljamo z roko v roki, sodelujemo, jo rastemo, krepimo svoje delovne energije in k besedi bi najprej povabila gostiteljico današnjega dne, gospod direktorico, magistro Jelko Gazvodo, ki je direktorica Mestne knjižnice Ljubljana. Jelka, lepo prosim, povabljeni k besedi. Prosim. Dobar dan. A nam ni fajn v Mestni knjižnici? Smo s nekaj praznujemo. Vsak mesec imamo kaj, ne? Za praznovati. Ja, veseli me, da vas je toliko, dobrodošli, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni mladinski in otroški knjižničarji, šolski knjižničarji, knjižničarke, učitelji, založniki, še posebej pa otroci, ki so tamle nekje zadaj, iz osnovne šole Martina Krpana. Pozdravljam gospod Katarino Modic, vodjo knjigarne Konzorci, mladinske knjige, založbe. In kot vedno sem tudi vesela naše kolegice Tilke Jamnik, predsednice slovenske sekcije IBI, ki jo vsi poznate po navdušujočih predstavitvah knjig, nagrajenih in tudi nenagrajenih, sejma v Bolonji. Pozdravljam tudi vse vabljene avtorje in avtorice. Z nami bodo danes pisateljica Neli Kodrič-Filipič, raziskovalca dr. Marjanca Ajša Vižintin, vema je že z nami. Ja, pozdravljeni. Pisatelj Žiga iz Gombač. Se pridruži malo kasneje. Kasneje. Ilustrator Damjan Stepančič. Tudi malo kasneje. In pa ilustratorka gospa Bojana Dimitrovska. Otroci bodo seveda imeli kulturni program. Povedali so mi, da v več različnih jezikih. In nam bodo v košček svojega poznavanja jezikov in kultur predstavili tudi danes na tem dogodku. Pozdravljam tudi njihovi mentorici, gospe Majdo Ilc-Husein in Mojco Štihperle. Pozdravljeni. No, prodajno razstavo Bolonja po Bolonji že 25 let skupaj pripravljata, kako bi rekla, instituciji zasebnega in javnega sektorja. Skratka, eno dobro sodelovanje med založbo in knjižnico in seveda upam, da v korist obojih in predvsem tistih, ki knjige berejo in kupujejo. Seveda teh 25 let ni obdobje, v katerem je že ves čas obstajala prav Mestna knjižnica Ljubljana, ampak seveda smo mi nasledniki tradicij, ki so jih začele že druge knjižnice in predvsem pionirska. No, Bolonja po Bolonji, kot vemo, je pregled trenutno najbolj kakovostnih, najbolj aktualnih in zlasti nagrajenih knjig za otroke. In letos je ta razstava nekako odeta v oblike in vsebine strpnosti, razumevanja, zlasti do beguncev in priseljencev, ki so jih od doma pognale vojne, nemogoče življenjske razmere in preprosto strah. No, mi sodelujemo seveda pri tej razstavi vsako leto, ne glede na to, kakšna vsebina je. Še posebej ta današnja oziroma letošnja vsebina pa je tudi del programa v Mestne knjižnice Ljubljana, ki jih izvajamo pač pri svojem delu z uporabniki. Po drugi strani pa tudi naše druge projekte, kot so recimo Poletavci ali Mesto bere,
izvajamo skupaj z knjigarno Konzorcij. In zagotovo tudi v dobro tistih, ki morda v knjižnice ne zahajajo tako pogosto, ampak gredo pogosto v knjigarno in knjige rajši kupujejo. Kakorkoli, trudimo se vsekakor, da je knjižnica, pa ne samo ta, ampak vse naše knjižnice, en odprt prostor, kjer se srečujemo, se učimo in se medsebojno spoznavamo. Lahko bi navedla tudi recimo naše sodelovanje prav v povezavi z letošnjo temo Slovensko filantropijo, preko katere k nam prihajajo številni prostovoljci in z nami skupaj izvajajo pač različne programe. Med drugim delajo tudi z ogroženimi posamezniki in skupinami. No, to drugačnost smo imeli letos kot temo že naših številnih dogodkov, recimo že spomladi, ko je bil teden zlatih hrušk, a ne? Ali pa kasneje, ko je bil festival Bobri. Tudi letošnja branje spodbojevalna akcija slovenske sekcije IBI je v okviru te teme. Tako da v bistvu celotno to polletno obdobje se vrče srečujemo s problematiko, ki je pač v tem času najbolj živa v Evropi nasploh. Naše stališče zagotovo je, da če bomo o tem govorili, se bodo vrednote strpnosti in razumevanja pač razširile tudi v nas in pregnale naš strah pred drugačnostjo. Tako, torej tema, o kateri moramo govoriti, o kateri moramo razmišljati in dajmo to narediti danes. Lepo se imejte. Hvala lepa, gospa direktorica, k besedi pa vabim gospo Katarino Modic, ki je vodja knjigarne Konzorcij, s katero res odlično sodelujemo že vrsto let in se nadejamo, da bo tako tudi v prihodnje. Prosim, gospa Katarina. Bo, obljubam. Pozdrav vsem skupaj. Lep pozdrav gospa magistra Jelka Gazvoga. Pozdrav vsem knjižničarjem in vsem tistim, ki imate radi knjige, še posebej slikanice. Na tem mestu bi se res zahvalila mestni knjižnici Ljubljana in še posebej dvema neutrudnima sodelavkama, Filko Jamnik, ki jo imam kar za vašo, čeprav je naibil. Sej to sem vedela. In pa gospod Dario Lavrenčič Vrabec. Dve osebi, s katerimi res sodelujemo lahkotno, lahko rečem. Oni dve verjetno ne. Torej, prav je, da ustajamo pri odličnih slikanicah. V to sem prepričana, tudi sama sem mati. Kar daš otroku v prvih letih, ostane z njim celo življenje. Če bomo dali kič, če bomo dali izjemno lepo slikanico, ta ostane z njim. Poslanstvo nas, ki delamo s knjigami in otroško literaturo, je vsekako razvijati najvišje in najboljše vrednote naše civilizacije. Prepričana sem, da takrat, ko beremo otrokom te krasne slikanice, vzgajamo tudi sebe. Zato je to poslanstvo tudi današnjega dopoldneva tako lepo. Torej, še nekakšna tehnična podrobnost. Veseli bomo, če boste danes pogledali, katere knjige potrebujete za vaše knjižnice, oddali morda že danes ali pa do konca tedna. Večino teh naročil pač pričakujemo. Želim vam veliko užitkov pri predstavitvi teh najboljših slikanic, predvsem tega dela, ko bo Tilka razložila vse, kako je ona videla Bolonjo na sejmu samo. Srečno. Hvala lepa, gospa Katarina. Naj pridam še to. Bolonja traja v knjigarni Konzorcij, tako uradno razstava do 3.6. Torej, vem, da danes enega dela publike ni z nami, ker vedo,
da bodo razstavljene knjige seveda tudi pri vas in bodo prišli tja na ogled in na naročanje. Še nekaj, na spletni strani knjigarne Konzorcije je tudi elektronski katalog vseh teh slikanic, poleg netisnenega kataloga, ki ga imate danes v rokah in na osnovi katerega boste tudi naročali te imenitne slikanice. No, jaz že vem, da je ena kar velika skupina z Valdorfske šole, s profesorjem dr. Klemnom Lahom, ki je bil tudi naš referent, pride kar k vam, ker lažje pridejo kot danes same. Zdaj pa dajmo končno besedo in pesem otrokom, ki prihajajo iz šole z mogočnim imenom, osnovne šole Martina Krpana, ki dejansko živi glasove in barve strpnosti, razumevanja, večkulturnosti vsak dan. Torej, vabljeni. Z vami učenci osnovna šola Martina Krpana, ki vam bomo predstavili pesmi in plese v svojih maternih jezikih. Na naši šoli nas je okrog 65 do 70 odstotkov priseljencev ali pa so priseljenci naši stari ali stari starši. Svoj materni jezik govorimo doma. Nata nam je za začetek zaigral slovensko pesem Prlepa Gorenjska. Tako kot se počuti Slovenka Marica, v pesmi Meri se predstavi, so doživljali tudi midve za njima. Mile Klopčič, Meri se predstavi. Preveč nikaj ne izprašuj, v Detroitu sem doma, 14 sem stara, z imenom Meri. Se spomin ne vara, bila rojena sem nekje ob Savi, a res ne vem, kako se kraju pravi. Tako je daleč zame in v stuj. Če bi hoteli, naj še več povem, bi zmedli me, to vam priznam. Kar smo svoj dom zapustili, smo ga otroci pozabili. Kako bilo je, več ne vem in rodnih krajev ne poznam. A mati pravi, da je tam lepo, da stanovali smo v dolini, v naselju majhnem pod goru. V pobočju soncu nila so ležale, ob vodi noč in dan, so mlinili in stope so do zore topotale. Na majhnih oknih rože so tretele, podenke, najdli, fajdli in pasijonke. Ob koči v vrcu smo imeli grede, na njih kar trože, pušpan in potonke. Odaleč je vabil vonja rezede in sveta spet na cvetih tele so čebele. Vendar prekratko nam bilo je polje in oče je odšel čez morje v svet. Prišlo je pismo in vam sporočim, v Ameriki je za spoznanje bolje. Prodali smo in šli za njim, od tega je zdaj že mnogo let. Očeta včasih mati vpraša, kaj praviš, ali še stoji ta mlin in sloni pod bregom koča naša, a oče mrk ne reče nič. Bila sem Marica, to ves je moj spomin, a tu se piše Meri Šušteršič. Pred tremi leti sva z ženito prišli iz Bosne, a si radi vračala nazaj na obisk s sorodnikom. Zemlja Bosna. Ima jedna, zemlja mala, ponjoljetna, trava rosna, svakom topli dom je dala, to je naša zemlja Bosna. Kod krenem, ti si sa mnom, misao me, tvoje prati, kad se vraćam, ti me čekaš kao otac, kao mati. Zemlja moja, puna sjaja, rodnih polja, bistre vode, zemlja brda, zemlja mora, zemlja mira i slobode. Ponosan sam što si moja, što me grle je krila tvoja, Bosno, ti mi snagu daješ, za sve hvala, zemlja moja.
smo Manda in še vedno se spomnim bosanske otroške pesmice ter izštevanke. Enci, benci, pokamenci, troje vrata... Ne. Enci, benci, pokamenci, ermer, muziker, kamen kuča, živi kreč. 8. mart. Danes je 8. mart, praznik je mamica tvoj, častitam ti ga od srca, primi poklon moj. Ovu sem sliku uradila za tebe. Od srca je primi, ja, plavi je jorgovan. Slobodi. O lepa, o draga, o sladka slobodo, dar kom sva blaga, viši nam Bog je dol. Uzroči istini od naše sve slave, ure su jedini od ove Dubrave. Sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi, ne mogu bit plata tvoje čistoj ljepoti. O lepa, o draga, o sladka slobodo. Da, rukom sva blaga, viši nam Bog je dol. Zeko i Potočić, napisao Branko Mihaljević. U jednoj zimskoj noći, tam gdje visok vijek, smrznuo se Potočić i pokrio ga snijeg. A jedan mali zeko, taj potok traži svud, gdje je kud je nestao, to njemu tišti grud. I plače, plače zeko mlad za Potočićem tim. Žali, žali zeko sad, žali srcem svim. I tužan misli zeko, tak gdje je potok taj. Možda laste slijedi on u dalek južni kraj. Moje ime je Ema in babica me naučila srpsko pesem Pačja škola. Jeste li čuli, djeco? Verujte, bešale. Otvara se škola za pačiće male. Svi pačići došli, kao đaci stoje, stari patak metno naočale svoje. Učio ih učio od srijede do petka, a se nisu makli dalje od početka. Ništa više ne nauči pačurljata, nego što je prije znala ga, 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 ga. Svoje srpsko poreklo pa s prisutnim glazbom negujejo Luka, Valentina, Elina, Helena in Ivana. Evegi napred, evegi nazad, hop!
Stasija, z očem govorim makedonsko in z mami slovensko. Zapela vam bom pesem V svetot na bajkite. Koga zarja sonce to denot, što go po zlatu va. Edno dete sonuva v svetot na bajkite patuva. Tamo je toku volšebno, leta sonot na krile stat. Site možni čudesa v svetot na bajkite živeat. Tamo je toku volšebno, leta sonot na krile stat. Site možni čudesa v svetot na bajkite živeat. Koga zadja sonce to denot, što go po zlatu va. Edno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toku volšebno, leta sonot na krile stat. Site možni čudesa vo svetot, na bajkite živeat. Vo svetot na bajkite samo, čudesno tajno verovat, decata, što mečtat, decata, što sonuvat. V svetot na bajkite samo, čudesno tajno verovat, decata, što mečtat, decata, što sonuvat. In prihajam iz Kazahstana. Alma keta domala kuše bojim žagala kam alma na stada solo in nan šagadan. Materni jezik je albanščina. Ime pesmi je Moje želje, deširajte mija. Šum dešira, unikam, dua ti, realizoj. Andra ime, oščet fluturoj, me krajajte mi, boten ta veštroj. Zog pod obahom, dota deširoja, me krajajte mi, boten ta veštroja. Porandotkja dž, če kjo dž realizovat, andra ime, duat plecovat. Zog pod Boja, duate široj, me krajate mi, puta ta veštroj. Jaz pa sem Aleksandra in doma govorim romunsko. Are mama o fetica je pesem, ki jo poje mama svojih čerki. Are mama o fetica, kytungem otok, are mama o fetica, frumuši ka fok. Și la școală, și acasă, unde s-ar afla, are mama o fetiță, așa este ea. Eu sunt Nastia. Oggi pa mami sta meni naučili po ukrajinsko pa po rusko. Zapela vam bom dve pesmici. Ног, он скулит, он плачет, он, бедняжка, одинок, вот что это значит. Дом из вальни, а войдем, ближе, ближе подойдем, у забора постоим, со щенком поговорим, и повеселел щенок, он теперь не одинок. Я лисичка, я сестричка, на все жовтила. Я гусята пасла, полювать ходила. Я гусята пасла, полювать ходила. А всі вони вже неділя, треба відпочити. Свою хатку гай.
spati, te treba priti v sado, če kvite, če narvati. Naša učiteljica in pesnica Majda Kočar, ki je pred kratkim osvojila prvo mesto po izboru občinstva na pesniškem festivalu založbe Pivec. Njena pesem je zelo aktualna in nosi naslov Moja ruta. Na kitari jo bo spremljal Amar. Hvala. Dobar dan, jaz sem Majda Kočar, učiteljica na šoli, ki rečem, da je tako kot fusion, mešanica toliko jezikov, običajev, in to je ena od stvari, ki me veseli v tem življenju. Druga pa je seveda med drugim tudi poezija. Prebrala vam bom, povedala vam bom pesem Moja ruta, mogoče tudi malo prebrala, če mi ne bo šlo. Hvala. Sanjala sem, da imam ruto, na zlati svili črne črke, imena temne molitve. Ne vstajaj, čeprav kričijo amani, ne joči, čeprav lažejo. Ne pokrivaj si oči s sanjami na dirah, spusti prece glas in piščal. Ne veš za datum svojega rojstva, Džamila, iščeš na meji, na dveh obrežjih dvoma. Vojna je vse naokrog Atifah, tam so vojščaki pohlepa, pokriti s črno, brez kože. Tedni so postali meseci in meseci so leta, zato pohiti Majadah. Katero smer pada sonce, Amaja, na svoj sin pesna smehov v prazno upanje. Vstopi, bolna si Hazar, pozdravi se s časom, ki šele prihaja. Kje boš prenočila, prislonjena na drevo, znaš hoditi po vodi, Hani? Razdeliti valove, Sahar, naslikati v plitki pesek prihodnja imena. Na kamen položi glavo, Amala, pokri se smerjo vetra v žabrajah. Sanjala sem, da imam ruto, našla sem jo naplavljeno na obali. Je bila tvoja, Safijah. Za to bogatstvo, ki ste ga danes prinesli med nas, nas ganili s pesmimi, plesom, vsem lepim, kar prinašate iz svojih domačih okolij. Hvala mentoricam, ki ste znale to izvabiti iz otrok in polepšati naše današnje odprtje Bolonje v Bologni. Hvala lepa, gospe učiteljici Majdi, za to prelepo in ganljivo pesem. Hvala tudi za vaš pogum, za to, da ste danes bili z nami. Bodite taki, tako sončni, pozitivni še naprej. Mi se bomo pa tudi trudili odpirati srca in strpnost v okolju, kjer živimo, da se bomo lažje slišali, razumeli in živeli skupaj. Hvala. No, Bologna je odprta. Vabimo
da jo s predstavitvijo odpre. Verjemite mi, da razvajanje je bilo veselje. Da v toliko Bologna, ko smo vsi prisotni, živeli že toliko lepih knjig, smo na nek način razvajani, pa vendar lepo ste videli. Tudi na letošnji Bologni smo prinesli med vas veliko, veliko knjig, ki vas bodo navdušile, se vas dotaknile tako, da boste knjige vzeli v svoje okolja, delali in živeli z njimi. Tilka, govornica, beseda, vse je tvoje, prosim. Hvala lepa. Po takšni predstavitvi mi je kar narodo, ni tak mi trema raste in bo tako lepem, več kulturnem, več jezičnem programu. Kaj ne vam še povem? Letošnja celostna podoba 25. Bolonje po Bolonji je iz slikanice Požar. In za požar smo se odločili, preden je bila slikanica uvrščena med finaliste za nagrado 10. Ustvarjavki Neli Kodrič Filipič in Bojana Dimitrovski sta jo ustvarili. Obe vrhunski ustvarjavki sta tukaj, bosta imeli tudi predstavitev v drugem delu našega srečanja. Naj pa vendarle povem, da je ilustratorka Bojana Dimitrovski imenovana za finalistko za Levstikovo nagrado za ilustracijo. Čestitam. Neli Kodrič Filipič, ki je avtorica besedila Požara, je tudi med finalistkami za Levstikovo nagrado, vendar za eno drugo knjigo. Povej mi po pravici. Povej mi po resnici, se upravičujem. Kot nalašč je citat iz slikanice. Rada bi nam reč, da bi se vsi zavedali, kako branje literature gradi iz nas ljudi, ki smo tukaj kot mimoidoči, kajti, če preberete citat, ne oziraje se na migrantsko tematiko, se pravzaprav lahko zavedate, da je odmerjen naš trenutek zdaj in tukaj in da bi morali biti samo ljudje, ki se veselimo drug drugega in da tudi tisti, ki gredo mimo, naj bi bili dobrodošli. Koncept moje predstavitve je takšen, da smo samo ljudje in da samo ljudje, ki beremo, ko menda nismo sestavljeni z atomov, pač pa smo jih sestavljeni iz zgodb, ki nas gradijo. Nekaj tih čudovitih zgodb bom skušala pokazati, potem vas bom pa povabila, da jih pogledate sami. To veste, da 25. Organiziramo in predstavljamo Bolonjo po Bolonji, me spravljam v ganotje, ko me zadržujem solze, in me zanima, koliko med vami vas je, ki ste že tudi 25-tič na Bolonji po Bolonji. A vidite, nekateri vendarle smo, samo po drugi strani kaže, kako je to že v bistvu 25 let, res neko dolgo obdobje. Nekateri mogoče niti niste še 25 let stari. Ej, roke dobro, to še ni 25 let. Tudi teh ni tako zelo veliko prisotni, smo imeli pa mlade nastopajoče tukaj. Pripraviti Bolonjo po Bolonji je veliko garanja. Veliko znanja, ampak je tudi izjemna sreča, izjemno zadovoljstvo. V Bolonji po Bolonji se skoncentrira najboljše, kar je ta hip na področju mladinske književnosti iz mednarodnega prostora za otroke in mladino.
in s ponosom prinašamo to v naš prostor, kajti premišljevala sem, zakaj Bologna po Bologni toliko časa zdrži. Iz preprostega razloga, ker je Slovenija majhna in nekaj, kar rečemo tukaj le v mestni knjižnici Ljubljana v tretjem nadstropju, se sliši po vsej Sloveniji. To je ena stvar. Druga stvar pa je, da hkrati, ko predstavljamo najboljše knjige iz mednarodnega prostora, vedno opozarjamo tudi na najboljše knjige, ki jih ima slovenska mladinska književnost ta hip, letos torej, ne, ker Bologna po Bologni je pregled letne produkcije. Veste, če greste v Bologno na sejem, tudi tam so knjige z vseh koncev sveta in tudi tam so slovenske knjige. In morda sem med vami bolj kot človek zgodb, ženska zgodb, tudi predstavnica slovenske sekcije IBI, Mednarodne zveze za mladinsko književnost. Ena od srednjih naših nalog je promovirati naše vrhunske ustvarjalce v mednarodnem prostoru. Začeli smo s požarom. Požar je že stopil v mednarodni prostor. Vam bo Nevini Kodrič Filipič to povedala v drugem delu. Nastopala je namreč na prvi evropski konferenci evropskih sekcij Mednarodne zveze za mladinsko književnost kot avtorica dveh svojih slikanic, Požara in Superle. Ko hodimo po sejmu, so poleg sejemske ponudbe tam tudi razstavni prostori Mednarodne zveze za mladinsko književnost in tam so knjige, ki jih naša sekcija, slovenska sekcija, promovira v mednarodnem prostoru. Ne morem si kaj, čeprav vem, da vsi te knjige poznate, da ne bi vzela v roke slikanico Deček in hiša Maje Kastelic, ki je bila uvrščena na častno listo IBI v kategoriji ilustracija. Sej Deček in hiša knjigo, slikanico, srečate seveda tudi na štantu mladinske knjige, ki je v Bologni, ampak večkrat srečate dečka, ki hiti v našo slovensko slikanico, bolj ste srečni. Rada bi vam opozorila, vem, da veste, Peter Svetina se je kot avtor zropotarno uvrstil na IBI časno listo, kot avtor, torej, kot besedilo, kot prevajalko se je pa uvrstila na, še to, Ropotarna je šla pri založbi Miš, Deček in hiša pri mladinski knjigi, na IBI časno listo za prevajalko, kot prevajalka se je pa uvrstila Tina Makota, prevajalka barjanskega otroka, Simon Dalt, romana, ki je šel pri založbi Zala. Potem, letos ni bilo, veste, na Bolonskem sejmu tisto leto, ko zvemo za Andersenove nagrajence, zato smo bili malo manj živčni, ampak smo pa zato toliko bolj pohiteli na prostor, razstavni prostor Mednarodne mladinske knjižnice iz Münchna, kjer so razstavljene Bele vrane. To so najboljše knjige po mnenju selektorjev v tej knjižnici iz mednarodnega prostora. In med Belimi vranami je Ide Mlakar o kravi, ki je lajala v luno. Mrvica, stopi v mladnico. Moja Ida je tam mrkavi. In tam med Belimi vranami je tudi Braneta Bozetiča prva ljubezen. Tukaj imam še dve knjigi in sicer avtorja Andreja Rozmana Roze Predpravljice in popovedke. Kot veste, bi imeli lahko veliko njegovih knjig tukaj. Eno imam pač zato, da vam povem, da ga kandidiramo za nagrado ALMA, Astrid Lindgren Memorial Award. In tukaj imam knjigo Sosed pod stropom Petra Svetine in Petra Škerna. Oba Petra kandidiramo za nagrado ALMA. Se upravičujem za Andersenovo nagrado. Ej, malo
zdaj pa se mi pa že lahko trema popustila, da se ne bom to hudila. Vsako leto na sejmu v Bologni je pa tudi proglasitu, kdo je dobil nagrado Alma. Se pravi, spominsko nagrado Astrid Lindgren. In preko neposrednega prenosa lahko spremljamo odločitev žirije v Vimmerbyju, rojstnem kraju Astrid Lindgren. In letos je nagrajenec nemški ilustrator Wolf Elbruch, čigar slikanico Medvedji čudež imamo tudi v prevodu, išla je že pred leti pri Tangramu. Imamo pa tudi tukaj knjigo Medved, ki ni bil tukaj, Medved, ki ni bil tam, kjer je prispeval samo ilustracije, sicer je pa avtor Oren Lavin. To bomo vzeli v roke kasneje. Samo še ta informacija, da je bil letos v Bologni že 54. sejem in to je res največji mednarodni knjižni sejem, kar se tiče otroških in mladinskih knjig. In tam je vedno prisotna, in tudi letos je bila mladinska knjiga s lepim izborom, potem javna agencija za knjigo s svojim razstavnim prostorom, s najboljšimi knjigami, vrhunskimi ustvarjalci in pa letos sta bili dve založbi na tem štartu in sicer založbi Niš in Sodobnost International. Potem je Morfem Plus. Skratka, Slovenci smo na knjižnem sejmu v Bologni prisotni. Sejem je živ, poleg knjig, poleg nagrajenih knjig, je tam še cela vrsta dogodkov, razstav. Ej, če še niste bili v Bologni na sejmu, vsekakor prisrčno priporočam, da si jih kdaj ogledate, obiščete. Tudi Bologna živi s sejmom. V Bologni je bilo na 50 mestih različnih knjižnicah, galerijah, muzejih, že kje, razstave, različne prireditve, spremljevalne prireditve k sejmu. Skratka, kjerkoli stopite na 50 mest, no, na mestu Bologni, naletite na neko spremljevalno prireditev k sejmu. To se mi zdi tudi zelo poučno za naše slovenske razmere, ki so dali tudi tako drugačne. Čeprav veste, tudi Bologna po Bologni že malo se seli iz Ljubljani, jutri gremo na predstavitev Novo Gorico. Seveda v skrčeni obliki, vendar le so želeli, da jim predstavimo slovensko sekcijo in trende v sodobni mladinski književnosti skrčeno. Če stopite na sejem v Bologni, potem najprej stopite na razstavo ilustracij. Vsako leto izide tudi katalog ilustracij in te kataloge ima vse, med drugim tudi mestna knjižnica Ljubljana, pionirska, tako da si lahko ogledate. Jaz pa seveda držim letošnji katalog v rokah. Kot veste, so ilustracije zdaj poučne in neposovne, vse hkrati. Njega ni bilo to ločeno in naslovnica letošnjega kataloga je ilustracija Andersenove nagrajenke. Lani so bile podeljene Andersenove nagrade in sicer ilustratorke Rotro Suzane Berner. Tudi tam na razstavi je imela potem še izbor svojih originalov. No, vseh ostalih 35 avtorjev in zbranih imate pa torej predstavljene v katalogu. Vsako leto ta ilustracija, razstava ilustracij je zdaj v Bologni bila že 51. Malo kasneje so začeli kot sedem. V zadnjih letih pa podelijo tudi eno nagrado mlademu obetajočemu ilustratorju, ga izberejo in naslednje leto vidimo njegovo slikanico.
No, lani je dobil to posebno nagrado kot mladi ilustrator Juan Palomino iz Mehike in letos smo doživeli njegove originale iz slikanice. Mi smo vam prinesli na Bologno, po Bologni samo slikanica z naslovom Antes del primer dia, pred prvim dnevom, in predstavlja trenutke, pomembne dogodke, premike, se ne vem kako to imenovati, iz Popol Vuh. To se pravi iz knjige mitologije ljudstva Maja. Besedila je zelo malo, pač se boste spomnili na drobce mitologije, ilustracija pa tudi kakor da je iz nekoč, oddavno. Skratka, slikanica, ki vam je zelo priporočam, da jo vzamete v roke. Vsako leto podelijo nagrado, in sicer v različnih kategorijah. Skušala se bom potruditi in vam povedati prvo nagrajene iz posameznih kategorij. Tudi finalistke so seveda zelo pomembne, dragocene. Vendar smo skušali letos Bologna po Bologni koncipirati vsebinsko. In sicer na treh vsebinah. Migranti, prišleki, migracije, narava in umetnost. Ravno v tem trenutku je vstopila Maja Kastelic. Dobrodošli. Maja, zelo sem vas vesela. Pred dvemi minutami sem pestovala vašega dečka, zdaj je pa že spet v hiši. A, tole knjigo, Otrok knjig, imam predstavitev z YouTube-a in vam bi rada pokazala, traja samo 3 minute oziroma traja dve. Samo jaz sem izključila. Rada bi vam pokazala, kako imenitne predstavitve pripravljajo. Tole sa avtorja. Si mislite, če bi one
Glejte, če bi imela čas, če bi vi imeli čas, bi vam lahko za marsikatero slikanico poiskala take imenitne predstavitve. To vas tako informiram, na YouTube je za te tuje slikanice še pa še ljuških predstavitev. To sem izbrala preprosto iz razloga, ker je prvo nagrajena v kategoriji leposlovje in ker sta avtorja predstavila to, da smo otroci knjig na način, ki vam ga jaz ne morem upovediti. Morala sem vam pokazati, kako so koščki besedil iz svetovne književnosti tisti, ki se stavljajo morje, gore, vrv, po kateri se spuščam iz gradu, vse. No in avtorja sta v resnici dala začetni citat, da je univerzum, vesolje, sestavljeno iz zgodb, ki jih živimo, iz zgodb, ki si jih pripovedujemo. In še nekomu sta knjigo posvetila, in sicer Hrubineku. Poznate Hrubineka? To je iz knjige italijanskega avtorja Prima Levija. In sicer z njegove knjige Ali je to človek? Hrubinek je bil otrok, ki se je rodil v Auschwitzu in je bil ves otrok pač posebnih potreb. In skozi vso muko so ga naučili samo eno besedo in to je bila to, Hrubinek. Sploh ne vejo, kaj pomeni, ampak ker je povedal besedo, je pravzaprav postal človek. Ga jemljajo kot človeka. In to se mi zdi fantastično. Od te prve besede, ki se jo naučim, do tega, da plujem po zgodbah in ki gradijo moje življenje. Tole sta avtorja Oliver Jeffers in pa ste videli Avstralec, Oliver Jeffers je Anglež, Sam Winston je pa Avstralec. Tole knjigo vsekakor jemljite v roke, jaz pa še eno na eno Olivera Jeffersa opozarjam, ki vam lahko pride pri igralijah z majhnimi otroki v vaši knjižnici oziroma družini zelo prav. Zelo duhovito govori o tem, kako se mu barvice, barve upirajo. Vse rdeča je že uporabljena, vijolična je že uporabljena, siva je že čist zdrgnena, črna je že komaj kaj videti, zelene je še komaj kaj in zakaj. In vsaka barva potem pove, kaj vse mora risati. Rdeča riše, jagode, češnje, božička, srčke. A veste, skozi celo leto je nekaj, kar je treba rdeče obarvati. Čez celo leto je nekaj, kar je treba obarvati zeleno. Veste, na podoben način prefrigano se mi zdi, kot Jeffers ponuja ključ. Da domišljija je brezplačna, samo spretno je treba, ni samo na nivoju besed in zgodb, ampak je tudi na nivoju barv, oblik. Potem imamo pa med finalistkami iz te prve kategorije nekatere vsebine. Recimo tale slikanica govori o lovu na slone. Sloni zginjajo iz sveta, ker jih lovci ljubijo zaradi njihovih okel. Slikanica je skoraj brez besed, no pa itak težko razumeti, ampak poglejte, je pa ilustracija bogato sporočilna, seže v srce, namreč ti lovci na slone vlačijo slone, rujejo njihove zobe in to en majhen deček opazuje. Potem je med finalistami tudi norveška slikanica, ki govori o dekletu, katere družine se je preselila, to je slikanica brez besed, in v novem okolju se deklica težko znajde, kraj je drugačen, novi so vrstniki v šoli in potem z nekim domišljijskim zajčkom si pomaga, da se uživi v novo okolje. Slikanica pa sporoča, da je deklica na kraju dovolj močna, da ne potrebuje nobenega zajčka, da bi živela zadovoljno v novem okolju. Prva nagrajena knjiga iz kategorija poučne knjige je pa tale Volkovi Kurumpava,
Avtor pripoveduje o Ernestu Thompsonu Setonu. Poznate tega avtorja iz 19. stoletja. Imamo v slovenskem prevodu tudi njegove zgodbe. In sicer eno najstarejših, Bingo, Lobo, Mati, Lisica, iz leta 1925 smo našli tudi v arhivu Pionirske. Išla je torej leta 1925, Setonja je pa napisal konec 19. stoletja. In o tem, kako Seton lovi volka, volkove, toda še posebej enega volka z imenom Lobo. To zgodbo si lahko tudi tukaj preberete torej. In kako ga to pretrese, ko volka ulovi, se pravzaprav iz lovca spremeni v okolje varstvenika, v zaščitnika živali in, kar je zelo pomembno, v pisca zgodb, ki osveščajo, kako pomembno je varovanje živali, pa nekaj ubijanje vse prek in tako dalje. Vse to je v tej knjigi. Poleg tega svemo tudi, da je bil Seton razumevajoč oziroma poznavalc prebivalcev, prvotnih prebivalcev Amerike. Amerike, ki jih na nek način delci niso drugač kot volkove, podil po njihovi prvotni domovini. No in ilustracija se zdi, da se kot da se malo spogleduje mestoma s tem indijanskim izročilom oziroma izročilom prvotnih prebivalcev. Tako da je, poglejte, knjiga je kombinacija slikovnega, besedilnega, včasih je kar zgodba v sličicah, pa je spet ilustracija čez celo stran. Fantastična knjiga, to je poučna knjiga, vendar se nas dotakne, kot da bi bila leposlovna poezija. No, je ena od knjig, ki nas nekako opozarja, da bodimo samo ljudje. No, med poučnimi knjigami, med finalistkami in tudi sicer poučnimi knjigami, jih boste našli nekaj fantastičnih. Recimo tale Spellbound govori o tem, kako različne oblike črk pravzaprav najdemo v naravi, se pravi pri rastlinah, živali, kako jih najdemo v izdelkih ljudi, arhitekturi in kaj se v kakšnih izdelkih še. Neverjeten pristop k temu, ki je recimo meni osebno nekako skuša sporočiti, da veste to, da se mi sporazumevamo z besedami, katerih elementarni drobci so glasovi in za njih znaki črke je pravzaprav ugrajeno v svet, vse tu bivanje, vse življenje, v živo in neživo prirodo. Mislim, res knjiga, no? No, drugače imate pa možnost si vzeti v roke druge imenitne knjige, recimo Anatomija telesa, so jo posebej pohvalili. Ko jo odpirate, se vam sestavljajo različni sistemi telesa. Kaj se, recimo okostje, pa obrnete list, pa je tega okostja malo več, pa obrnete list, pa okostje dobi višice in tako dalje. Ne bom je mala ven, ker je v polivinilju. Vi kar ujemljete. Potem imamo recimo mikroskopske živali. Potem imamo botaniko. Potem imamo evolucijo, skratka naravoslovne knjige, ki skušajo znanstveno, strokovno podati informacijo, hkrati so pa naredjene na način, kjer vsebuje poezijo, poetičnost, a kako čem reči, tisto, kar pravzaprav mehča in se nas dotakne, dotakne se naših čustv. Ne gre zgolj za suho informacijo, gre za to, da nas gane. In tako, če imaš odnos do okolja, do narave, je najbrže več možnosti, da spoštuješ, neguješ, varuješ. No, med poučnimi knjigami imamo seveda različne teme. Tukaj imamo recimo Armstrong, se rečete, da to gre za vesolje. Imamo tehnologijo in tako dalje. Imamo čebele,
imamo, ne vem, recimo en pristop, kako otroka spodbuditi, da bo pozoren do podrobnosti, je v bistvu skrivanka z dvema takima, ne vem, ko se reče, lečama, povečevalnima steklama in potem glede na nalogo išče to, kar pač zahteva, kaj vem, išče krokodila in to najde ali z modro ali z rdeto. Treba se potruditi, poiskati in avtori mislijo, da v tem iskanju, v tem akciji otrok pač bolj, bolj dojemljiv za informacije. Pa ne samo za informacije, gre tudi za osveščenost. No, ker sem že tako okrog narave, bi vam pokazala še eno knjigo, ki je prva nagrajenka v kategoriji knjige in zrni, ali pa semena, Books and Seeds. Naslov je Un Grand Jardin, velik vrt, in tudi knjiga, kot vidite, je velika, malo večja, kot so velike slikanice, in je v 12 zgodbah, 12 mesecev in predstavlja, kaj se vsak mesec dogaja v vrtu, junija, a smo mi danes juni, mi smo še maja, poglejte, tako je živahno. In koliko podrobnosti upodobljenih, mislim, veliko se da opazovati, pogovarjati, nešteto zgodb je v ilustraciji, tukaj imate pa tudi osnovne informacije, kaj treba Maja početi na vrtu, kaj počne vrtnar, kaj je sve. No in juni in tako naprej, za vsak mesec je predstavljeno dogajanje v vrtu in pa pri vrtnarju. Poudarek je namreč v tem, da vrt sam po sebi ni vrt, je pač košček narave. Treba, da je človek s svojim delom, s svojim odnosom, oblikuje naravo in potem nastane vrt. To je ena novih kategorij, novih nagrad, podeljuje se letos tretjič, namreč želijo poudariti, da je vrsto otroških knjig, hkrati pa tudi spodbuditi ustvarjanje kakovostnih otroških knjig z področja naravoslovja. Kajti smo del narave, mnogo bolj kot to, da iz narave črpamo hrano. Ne samo vrtovi, ampak vse to, kar se nam naštevalo. To je tisto okolje, v katerem lahko živimo in smo ljudje. Druga tema, oziroma poudarek naše Bolonje po Bolonji hkrati, pa nova kategorija pri podeljevanju nagrad so pa knjige, otroške knjige o umetnosti. Sporočilo te kategorije oziroma nagrade je, da bi se zavedali pomena narave, pomena kakovostnih medsebojnih odnosov. Pomena tega, da nobeden, ki gre mimo, ne gre mimo, ampak ga s svojim smehom in otroško igro pritegnemo, ker smo pač ljudje. Torej drug sklop teh knjig je pravno umetnost. Umetniki vedno toliko prej opozarjajo na določene probleme. Vedno znova upovedujejo in uprizarjajo temeljne človeške vrednote. In to se mi zdi, da je sporočilo te nagrade oziroma kategorije. Skozi umetnost se sporočimo, temeljna sporočila našim otrokom, se odprimo za to življenje. No, prvo nagrado je dobila tale knjiga Stkana, uspavanka, ne vem kaj, Stkano življenje umetnice Louise Bourgeois. Louise Bourgeois je francoska umetnica. Njeni starši so imeli tkalnico in ona je seveda kot otrok tudi spoznala skrivnosti tkanja. Študirala pa matematiko na Sorboni. Halo. To da, ko je njena mama umrla, jo je to tako pretreslo,
In tudi, veste, nenadoma so vse tiste statve, ki jih je mama uporabljala in tkala te čudovita sporočila v življenju, obstale. In to je tako nekako prizadel, da je ona želela tkati naprej. Pa ni dobesedno tkala, čeprav je tudi uporabljala te stroje, ampak je kot umetnica uporabljala velike kipe, predvsem pajke, ker pajki so tisti, ki tkejo mreže. Skratka, umetnica je živela 99 let in ni nikoli pozabila, kako je tkala svojo materjo v tkalnici in kako je bila tkalnica ob vodi, kjer je uživala v naravi. A vidite, kako se lepo stvari povezujejo v naših poudarkih Bologna po Bologni, pri izvoru naših knjig. No, naj vas upozorim, da je ilustratorka te nagrajene slikanice Isabelle Arsenault in mi imamo v slovenskem prostoru njeno slikanico Virginia Vogue, ki je išla pri založbi Zala. Se spomnite, jo poznate. No in na tem panoju imamo potem razstavljene knjige, ki so bile bodi si finalistke, bodi si pa še med knjigami ki o umetnosti, ki so nas ganile, za katere mislimo, da je dobro, da jih poznamo v slovenskem prostoru. Poglejte, kakšna slikanica je Frida Kahlo. O Fridi Kahlo, jaz vem, da Frido Kahlo vsi poznate, ampak ta slikanica je še nekaj posebnega. Jaz ne vem, kako malo skačem na to stran, malo skačem na to stran, pa več čas imam občutek, da sem pred tem stebru pa pred kamero, kjer ne bi bila rada. Vidite, kako slikanica se stavlja in nas dela žlahtne voajerje, ko kukamo skozi te izrezane lukne v platna, ki jih je ustvarila umetnica. Gre za to tudi, da če gledaš veliko platno naenkrat, vidiš vse in nič. Če pa se fokusiraš in skozi luknico pogledaš, vidiš tisto, kar pač vidiš skozi luknico. In tisto je tvoje in dragoceno. Tukaj je slikanica v Šagalu. Tukaj je slikanica v Moneju, o Goji, o Bošu. Imamo recimo zadnje izrezanke iz papirja Henri Matisse. Veste, Henri Matisse je bil že zelo star in bolan na kraju in ni mogel drugega delati kot neke izrezanke iz papirja. To bi lahko tudi uporabili svojimi otroki kot eno spodbudo, kako se da izrezvati. No in gre skozi barve, modra, zelena in tako naprej in potem na kraju se stavi tole znano. Poznate, ki je to Matissovo izrezanko. To je poučna knjiga o tem, kako je Matiss naredil eno od svojih zadnjih umetnin. Nam je pa lahko spodbuda, da delamo na tak način z otroki, kaj ti ključ do brezplačne fantazije, do mišlije imamo v rokah. Ali pa recimo imenitna slikanica umetnosti, Bonhomme d'Arbruit, tule so pa izbor različnih, nenavadnih umetnin, različnih avtorjev in otrokom, a veste, ki niso obremenjeni s tem, kdaj se je rodil, pa kaj predstavlja umetnik, je a prima vista, wow, ne, mu je blizu, malo je tudi skozi gibanje in tako. Verjetno, kako predstaviti otrokom umetnost. No, potem je bila še ena nagrada in sicer opera prima, se pravi prvo delo. V rokah imam moj muzej, The Museum of Me. Deklica gre po različnih muzejih, naravoslovni, to je pa čist nekaj drugega kot umetnostna galerija, pa muzej na prostem. In potem se spomni skozi vse te muzeje, ki jih obišče, da je pravzaprav tudi to, kar ona zbira v svoji sobi, kar me pospravi, pravi njena mama, pravzaprav muzej njenih reči.
Torej, muzej, knjiga, ki nas ne samo pouči o konceptu muzejev in različnih vrstah muzeja, ampak nas tudi opozarja, da bodimo pozorni do tega, kar se zbira okrog nas, oziroma kar zbiramo mi. No, med temi so potem tudi takšne igrive slikanice, recimo Maxi in Marcel, en je konj, en je pa moški, ki jaha na konju, ampak ker sta tako prijatelja, tako povezana med seboj, ima včasih mož kupita, konj pa roke in tako naprej, zelo igrivo, duhovito, na določeni ravni pa tudi močno sporočilno o povezanosti živih bitij. No pa take igrive knjige vedno znova izhajajo za otroke, kaj se bo tukaj prikazalo iz tega, ta trobec, ali bo to slon, ne, to so rogovi nekoga, ali bo tole jeziček od koga bi bil to lahko, kuščarja, ne, to so repki od opic. To se pravi, še vedno tudi kot prve, kot prvenci nastajajo te primarne knjige, s katerimi se igramo z otroki in pravzaprav so imeniten vstop v svet književnosti. Pa še ena kategorija in sicer Novi horizonti. Tukaj je pa zmagovalka knjiga, ki je sicer izšla prvotno v španščini, ampak jaz sem od založnice dobila v angleščini, govori o varuhu, o ženski varuhu. Deklica je namreč zgubila svojo mamo in žaluje. Do te mere žaluje, da ima občutek, da niti angela varuha nima več. Veste, kakšno žalovanje je to, čist sama na svetu, niti angela varuha nima več. Ampak potem s pomočjo zgodb zgradi, izdela neko ženo, neko vilo v črno-modrem, ki jo varuje. Na nek način spet poudarek, da so zgodbe, ki nam pomagajo preživeti tudi težke trenutke življenja. No, en od vsebinskih poudarkov naše Bolonje po Bolonji in tudi Bolonje so pa migranti. To je namreč tako pereča problematika, da je tega v mladinski društvi književnosti kar nekaj. No, že med finalistkami imamo knjigo Planet Migron. Planet migrantov. In tukaj je zelo poučno, zelo sistematično razloženo, predstavljeno, da so vedno bili migranti, tudi mi smo migranti, se veste, da smo prišli iz Karpatov, ampak to smo do danes čisto pozabili, potem, da so nekje obdobja, bodi si zaradi vojen, bodi si zaradi naravnih katastrof, migracije močnejše. So pa tudi druge migracije. Vedno smo neki ljudje, ki so šli po izobrazbi, po boljšem kruhu, ali pa kar zato, ker se jim ni dal živeti zdaj in tukaj. Se pravi, migracija je nekaj človeškega. Nekaj, kar počnemo ljudje od nekdaj. Ampak potem je pa seveda knjiga fokusirana na zdajšnjo migracijo, kjer so to milijoni in milijoni migrantov, ki prihajajo v Evropo in ta se jih otepa in potem so pa ti problemi razloženi. Imenitna poučna knjiga. Mogoče gre nekako korak tudi tale slikanica, poučna knjiga ilustrirana o svetovih prvotnih prebivalcev. A veste, določeno občutljivost se treba imeti za prvotne prebivalce, kot so, ne vem, Inuiti, Maori, Aboridžini. Ker če imamo to, potem vsak, ki pride mimo, nam je dobrodošel. In je zelo sistematično predstavljeno ta ljudstva širom sveta. Spet z veliko informativnega besedila, zelo kakovostno, zelo priporoča. Imamo pa recimo tudi migrantsko zgodbo v nekaj besedami, kajti bolečina je velika in ne potrebuje kaj dosti besed. Marwan je zelo majhen deček, ampak dela korake velikih ljudi. Sploh ne razume, zdaj je zatrpan v eni ladi, zdaj je v enem kombiju. In kam gre in zakaj gre? On samo sanja v tem, da imejo mamo,
da bi imel kam položiti glavo. Mal besed, čudovita ilustracija. In to je migracija. Ne milijoni, ki migrirajo, ampak en droben otrokac, ki sploh ne ve, kaj je v tej gužvi, v tej množicah, v tej neprijaznem okolju počne, čemu, zakaj in tako naprej. No, potem so poučne knjige o migrantih, še tudi druge, jaz sem da vam dve pokazala, slikanici, ki zelo sistematično, na kratko predstavita, kako je to globalen konflikt in kaj pravzaprav migrantje so. Veste, sicer je pa osrednje, mimo teh poudarkov, so osrednje teme v otroški mladinski književnosti še vedno to spočetje. Nekje v globini, v trebuhu sveta in zemlje se začne. Ne vem, drobno seme ali že kako. Čudež tega, da prideš na svet, da si mimoidoč nekaj časa, je globoko vgrajeno v otroško in mladinsko literaturo. Potem, da se bojim, kako vstopam v ta svet, kot majhen otrokec, ali pa že mladosti so smo že imeli. Tale piščanček se tolaži oziroma hrabri, se sem močan kot en lev. Ali pa recimo japonska deklica, katere mama danes mora z mlajšim bratcem k zdravniku, ona ima pa ravno nastop, ojoj, in ona zdaj sama v šoli se preobleče v kostum in vse pripravi, stopi na oder, zelo je žalostna, ker mamice ni, ampak v tistem kipu, ko stopi na oder, se vrata dvorane odpre in njena mama potihoma vstopi. Torej, sem velika deklica, sem samostojna, ampak fino je, če me podpira pri tej moja mama. Ali pa recimo, Il libro delle segreto, knjiga o skrivnosti. A veste, vsi imamo skrivnosti, ki ne žulijo, ampak brž, ko jih povemo naprej, to niso več skrivnosti. Ne vem, drevesa v štirih letnih časih. Ali pa recimo tole, kar je podobno, kar sem vam povedala pri tem, da je otrok knjig. Tukaj je, se otrok sprašuje, je še otrok pred verbalnem obdobju, še ne govori, sprašuje, kaj mu to mama prepoveduje, ljubim te, žutem, ti amo, I love you, pa tako naprej, pa se mu pa enkrat pošajna in on reče, ne, nekaj radostnega in mama pravi, ja, tudi jaz te imam rada. Prisrčno, še pa še. No, pol ne vem, težje teme. Deček sedi ob vodi, ob morju in mu je lepo, čudi se lepota morja. Hkrati pa ve, da je njegov oče dan za dnem, uro za uro, globoko pod morjem v rudniku. Ali pa recimo knjiga, slikanica, ki nas opozarja, kako je na minskih poljih treba biti previden, korak za korakom. Sicer se mina sproži, paso a paso. A veste, od teh drobnih, bom rekla, normalnih problemov pri odraščanju, mladostništvu, vstopanju v svet, graditvi samopodobe in tako dalje, nič ne govorimo o odvisnosti v samoposebnih potrebah, pa tega knjiga velika, do tega, da morajo biti današnji otroci ne samo močni kot levi, ampak v nekaterih okoljih paziti na vsak korak, sicer stopijo na mino. Zdaj se bomo pa za konec še malo poigrali. Ena taka prijazna o komunikaciji, recimo We Found the Hat. Tukaj je želva, dve želvi najdeta klobuk in ker je to samo en klobuk, ne veste, katera bi ga imela. In ker ste prijazni, si ti sklopuk prerivata ena in drugo v glavo. To je fantastična pravnica, da vi ne vidite skeč. Ko pripovedujete pravnico, proste kolega in si klobuk predstavljata. Čist malo besedi. To je moj klobuk. Zdaj, to je moj klobuk. Sem samo en klobuk našla. Počekaj, klobuk. In gledaj, želvi se odločita, ker ste našli samo en klobuk,
tako bosta kar pustili. In veste, očeta sanjata obe po noči, da sta našli dva klobuka. No, takih poigrank je kar nekaj. Jaz vam rada tudi navpične knjige. Tole je recimo knjigica, s katero se lahko poigrate, ko lezete z drevesem s to mehno opičko. In imate kar dolgo zgodbo, veste, da ta opička kar leze dol in marsikoga sreča na tej svoji poti. No, na kraju, ko so spodi, so seveda vsi zabavajo v ribniku, se imajo lušten in opičke je na konc, nekako je prerena, kako bi se reklo, da bi šel nazaj sam in potem ga takole slon da na ljuc in ga kar pošle v curku na vrh. Potem imamo še dve navpični knjigi, če tako rečem, malo podolgovati. Ena je Rumena škatla, ena je pa Eliso toboče. Tukaj je ena štrigljca, dostopi bez besed. To je ena štrigljca, ki nekako nam hoče dokazati, da je čisto vsaka žival, ne samo levi, pa mačke, pa miši, pa ne vem kdo še, volkovi, medvedi, da so v zgodbah, ampak tudi štrigljice. Kako ta štrigljca pride v knjigo, boste sami pogledali v njeni navpičnosti. Tukaj je pa rumena škatla, pardon, ta pa ima besedilo. In sicer rumena škatla postaja vse manjša, ali pa je velika škatla, ki jo pelje avion, potem ima manjša škatla, ki jo pelje ladja, pa še malo manjša škatla, ki jo pelje tovorna. In na kraju čisto majhna škatlica. Seveda bi mi radi, da bi mi jaz povedala, kaj je v tej čisto majhni škatlici, ampak vam ne bom. Sicer ne boste vzeli knjige v roke, to je ena stvar. Druga stvar bi da se rada upozorila, da je tle neskončno igrali. Namreč vse te škatlice, vsebine, vsi poklici, ki so se ukvarjali s sredstvi, ki so prevažali to škatlo, so predstavljeni in je naloga vzgojitelja oziroma otroka, da to poiščejo. Se pravi, veliko igralije, veliko iskanja. No, na besedilni ravni imamo pa vedno, še vam pokažati brez besed, noro lepa. Tole je vozovnica za šita mači. Brez besed. En od trendov mladinski književnosti so slikanice brez besed, to je že leta in leta. Misleč, da če ni besed, je razumljivo vsem bravcem. Evo, vedete, kakšna zgodba, kakšna ilustracija, kakšna slikanica. No, pa vendarle, še malo dve poigranki na besedilni ravni. A veste, v pravljica zmeri nastopajo eni hudobne živali, eni volkovi, eni ne vem kdo še vse. Lejte, in tukaj imate v volku rdečo kapico, pa une ovčke z neke druge pravljice, pa sedem kozličkov iz tretje pravljice, skratka vse. Tako da, a veste, spodbujate svoje mlade bravce, ki so itak ljudje zgodb, ki jih vi njim pripovedujete, da se spomnijo na pravljice, kjer nastopajo volkovi. In na kraju smo že čist zgroženi, kaj vse volkovi požrejo, to da, ljubi moji, v svetu pravljice je to takole. Vsi te, ker so volkovi požrli, so tukaj noter na pikniku. In ne samo, da pijejo kavo, in grizlajo lešnikove piškote. Imajo tudi knjige in zberajo. Tole so v volku, ampak tukaj imam ja še druge takšne osebe iz različnih pravljic, leta čarovnico. A veste, kako se to da dobro pripraviti? Vse čarovniške pravljice, ki jih vi, vaši otroci, poznate, imate tukaj v tej čarovnici. Boste lepo odprli, kaj
Kaj pa počnejo zdaj s to strašno čarovnico? Izmeri so eni volkovi, a ne, ki padajo iz knjige, ker knjižničarke včasih ne podajamo dober knjig nazaj, ne vlagamo in volk pade ven. In potem volk hoče kar v eno knjigo. Ampak, le loup tombé du livre. Ampak v prvi knjigi, kamor volk skoči, ena druga zgodba. Se branijo tiste koze, da one ne, ne bi bile požrte od volka. Veste, malo meša pravljice pa tako. In mi se trudimo zdaj volka spraviti nazaj. In se trudimo in trudimo in potem pridemo do ene pravljice, kjer ima pa rdeča kapica težave. Ima namreč košarico, ima notr vino in kolač, ve za pot k babici, ampak mater, kje pa je volk se vzira okrog in potem pridemo mi in prinesemo volka v to pravljico. Mislim, da je moja minutaža pošla, zato vam bom za konec predstavila pravljico, ki je upodobljena z ilustracijama Wolfa Elbrucha, to se pravi nagrajenca letošnje Alme. Besedilo je pa napisal izraelski autor Oren Lavin. Oren Lavin je en autor, ki piše pesmi, piše zgodbe, piše glasbo. Na YouTube imate fantastično eleganco njenega jutra, glasba pa ni. Ful lepo, ampak ni primerno, da vam pokažem. Pokazala vam bom torej slikanico, ki ima, kot vidite, v nemški izdaji, prvotni izdaji, medveda v tistem trenutku, ko se on znajde v gozdu, pa se obrača okrog, opazi, da je to čudoviti gost, ampak opazi, da je sam. In se sprašuje, a je prvi ali je zadnji, da je edini, da je sam. Potem se nekako spomni, da to ni najbrž tako zelo pomembno in gre po gostu naprej, oziroma gre naprej zato, da bi se spoznal, da bi se našel, da bi se konstituiral, če rečem, da bi srečal samega sebe. No, tlele je pa že medved po eni epizodici, ko je v zadregi segel žep, in je v žepu našel en listek. In na listku je pisalo, kdo si zdaj ti? In tri uporne točke. Sem prijazen medved, sem srečen medved, sem čeden medved. No in medved, opogumljen s tem listkom, se odpravil v svet. In glejte, angleška različica ima medveda, ko ves vesel teče skozi gost in skuša glede na tiste tri oporne stavke ugotoviti, kdo da je on. Hodi skozi gost, gost je čudovit. In prvo vprašanje, ki se mu pojavi je, ej, ali ta čudovita drevesa rastejo tudi, kadar jih jaz ne gledam? In zapre oči. Pol noč ne vidi, ne? In zato se malo požmuri. In vidi, a, drevesa še rastejo. In gre sreča naprej. Samo to, da stvari so tudi mimo njega, tudi kadar jih on ne vidi, je tako čudovita misel, da spet vzame listek iz žepa in si jo zapiše. Bolj gledam, manj vem, si zapiše. Ves najbrž skrbi, ki je imel pa svinčnik. Ej, takole zataknem za ušesu, tam ga je bil našel. No in potem hodeč skozi gost. Besedilo pravi krasno, da je tekel in žvižgal, da je včasih tekel hitreje, kot je žvižgal in da je včasih žvižgal hitreje, kot je hodil. Ampak večkrat se mu je pa posrečilo. No in potem je zagledal tam v daljave eno čudno žival, ki mu je pa mahala. In on je pristopil in ena teh živali, sta bili dve živali, ena žival je bila udobna krava. In na udobni kravi je sedel njeni kuščaj. Krava ga pozdravi. Dobar dan, medved. Medved pozdravi, da začuden, a me poznaš, a pozdravi, da smo prijatelji. Medved usupne, pa vpraša še kuščarja, a sva tudi mi dva prijatelja.
Ja, reče Guša, ampak najprej cigare potegne malo dima, ga puhne tako, da naj pa en korup, da ga reče, ja, in dva so pa staro prijatelji. Ej, se je čist lepo priklonil naprej in vpraša, a to pomeni, ker smo bili prijatelji, da sem jaz prijazen meni. Ja, ja, prijazen meni. In medved vzame liste, ki se je pa obkrožil. Sem prijazen medved. In hopa, gre ves zadovoljen naprej. In pride najprej do enega drevesa, kjer so označene strani neba. Ampak, ljubi moji, to je čudoviti gost. In čudoviten gost so strani neba, sever, jug, vzhod, zahod. Toda tudi narobe in prav in zajtrk in kosilo. In medved ravno premišljuje, ali bi še smel v smer zajtrka, ali v smer kosilo, ko zagleda pod drevesom predzadnega pingvina. Približa se mu in ga pozdravi. Dobar dan. Misleč, da je prijatelj s predzadnim pingvinom. Predzadnji pingvin pa prav šššš. Medved me začudil. Popraša še patajoče. Kaj pa delaš? Potem pa vendarle bo predzadnji pingvin odgovori, da premišljuje. Da ima veliko za premišljuvati, zato dela. Aha, pravi medved. On je prijazen medved, ne pozabi tega. Prav, daj ti malo meni, da bom tudi jaz premišljala. Ampak pingvin pravi ne. Vse hočem jaz. Nič. A, daj mi nič, da premišljujem. Ne, pravi po predzadnji pingvin. Tudi nič je del vsega. In potem medved, kar hoče drugega, začne obohavati cvetlice okrog drevesa. In mušine na um, da bi jih začel šteti. Ni šteti. Ena cvetlica, dve cvetlici. Modra cvetlica, velika cvetlica. Čudovite cvetlice. Zdaj se pa predzadnji pingvin razjezi. Že na vse zgodaj sem preštel vse cvetlice. Natančno 38 jih je. Čudovite cvetlice, čudovite, ni nobena številka. Si mislim, medve, čudovite je že dobra številka za tako lepe cvetlice. In pusti predzadnjega pingvina, zarije smrček med rože in jih vohava in gre naprej. Ker je prišel do spoznanja, kako lepo jo vohava ta svet te rože, izvleče listek, in obkroži sem srečen medved. Kakšen privilegij je biti v takšen lepem svetu. Ej, tretje srečanje je pa želva, taksi. Kam pa greš me? Odkot prihajaš medved? Od tam, od zadaj. Čudan sem bila, tam pa te ni bilo. Kaj pa sem mogo že prejuditi kot ti? Kam pa si namenjen? Grem naprej. Je rekla, to je pa zelo moderna destinacija. Vsi danes samo naprej, naprej. In hitijo, a želiš, to je taksi želva, a želiš, da te peni? Medved pravi, ne, ne, ni treba, hvala. On pa se čas premišljuje, ne pozabite, on je namreč prijazen in srečen medved. Pa zakaj ne bi naredil veselje želvi? In se je skobaca na njenu hrbet in jo vzame za taksi. Zdaj, one dva lepo rineta skozi čudoviti gost. To traja in traja. In medved pomislil, pa so se mi dva malo zgubila. Prav želva, absolutno. Absolutno, seveda, zgubila so se. Zdaj, medveda malo zaskrbi. Želva pravi, ej, ne pozabi, zgubljanje je del poti naprej. In potem hodita še nekaj časa. In medved z veseljem vpraša, želva, a sva še zmeri zgubljena? Želva prav da. In vendar prideta do neke jase. Želva vzame liste v kopček, malo požveči, malo uha okrog. Pravi, zdaj sva pa tukaj, kjer je naprej. Medved stopi z želve, se zahvali za prevoz in prav srečno pot, dobro vozi. Želva odide in medved zagleda na taj jasi drevo. In okrog drevesa je hiša. Pa se mu zazdi, da je prišel domov. Pride do vrat, v hodnih vratih pa piše listek,
vstopajte previdno. Tukaj živi medved, ki ga ni bilo in lahko, da ga boste zbudili. Medved stopi noter, dobro se počuti. Tam okrog debla so nanizani kosi pohištva. In tam je tudi zrcalo. In zrcala se medved zagleda. Oh, a si to ti? In on je v zrcalu in odgovarja. A si to ti? Pa samo medved na smeh, ne pozabite, da je on prijazen medved. Pa samo medved v zrcalu na smeh. Pa mu pomežikne na gajivo. Ne pozabite, da je to srečni medved. Pa mu v zrcalu medved pomežikne nazaj. In medved reče, yes, srečal sem se, tukaj sem doma, tukaj sem jaz, jaz. Pa se še malo pogleda, pa prav, jaz sem tu čeden medved. Pa vzame listak iz žepa in obkroži tretjo trditev, sem čeden medved. Glejte, začeli smo s požarom, smo samo ljudje. Drug naš korak je bil, pa čaj je to buks. Skupaj z otrokoma smo šli skozi številne zgodbe, ki nas gradijo. In jaz vas zdaj puščam v gozdu, v čudovitem gozdu zgodb, ki nas gradijo. In če vam kakšna od zgodb manjka, ne bojte se čudovitega gozda. Čudoviti gost je Bologna po Bologni s svojimi 250 slikanicami. Njih šmente boste eno izbrali in obogatili svoj gost in sebe vzrcali boste lahko rekli. Sem prijazen, sem srečen, tudi čudovit. Vseh pet kolegov in kolegic smo povabili na letošnjo Bolonjo še kako pomembnim razlogom, glede na rdečo nit, ki jo pletemo z letošnjo Bolonjo po Bologni, torej strpnost, razumevanje, begunstvo. Prav vsi od današnjih nastopajočih so s to tematiko povezani, še kako osebno, ustvarjalno, svojimi deli, še kako drugače vam bodo sami povedali. Odločili smo se takole, da damo vsakemu od naših današnjih gostov 15 minut časa. Vem, da je to malo, premalo, pa vendarle, da nam predstavi svoj pogled na to problematiko, tudi na svoje ustvarjanje, ki se bodi si navezuje na besedno umetnost, na likovno umetnost, na znanstveno raziskovanje, na prakso na pedagoškem področju. In začeli bomo s kolegico Leli Kodrič Filipič, ki jo še kako dobro poznate kot avtorico knjig za otroke in mlade. Zlasti pa smo jo danes povabili medse zaradi presežne slikanice Požar, kot je rekla Tilka, je tudi ena od 10 nominirank za letošnjo desetnico, zaradi Superge, ki jo je ustvarila skupaj z Damjanom Stepančičem. Seveda je tudi Damjan Stepančič naš današnji gost, tako kot je naša današnja gostja Bojana Dimitrovski. In kot bo naš današnji gost tudi Žiga Izgombač. In seveda spet vidite, kako se pletajo te povezave z Damjanom Stepančičem ob novi slikanici. Torej, Neli, prosim, beseda je tvoja. Če smem nadaljevati lepe misli tega medveda, ki je povedala Tilka, kot vidite, tukaj za me zbila tudi čedna. Trudim se biti prijazna in srečna, vedno mi ne uspe, ampak se trudim. Najprej se moram zahvaliti, ker ste me povabili sem, predvsem pa Tilki Jamnik, ker me je povabila na Evropsko konferenco IBI v Bologna, kjer sem bila zares počaščena, da sem lahko predstavljala ti dve knjigi. In to je pravzaprav prezentacija iz Bolonje. Prosim, ne mi zamiliti, ker je še vredno o angleščini. Zagotavljam vam, da sem zaljubljena v to angleščino in vse, kar boste morali slišati, bo v slovenščini. To je 1. september leta 1971. Sem res vesela, da imam ta dan zabeležen na
fotografiji, ko sem šla v prvi razred osnovne šole. To sem čisto slučajno izbrala za prezentacijo v Bologni in potem se je izkazalo tako zelo primerno, ker je pred mano en gospod iz Anglije eno uro predaval o svojem delu z begunci, ki je bilo zelo zanimivo z otroki in je povedal, da zanimivo informacijo, za katero smo nekako slepi, da je pravzaprav največ beguncev v Afriki, znotraj Afrike ostaja. In da je njihova največja želja, pokazal tudi posnetek, mislim, da je tudi na YouTube, največja želja teh otrok je, da bi hodili v šolo, da bi imeli knjige. To je bilo res pretresljivo, ko sem takrat videla to. Res, kar pozabljamo, koliko bogatstva je okrog nas. Ne? Seveda sem morala malo predstaviti, od kje prihajam. Lahko povem tudi vam, da sem bila rojena in do študija sem živela v majhni vasici v Vipavski dolini blizu meje z Italijo. In ker je to tema beguncev, je seveda, to poznate, a mogoče pa niste vedeli za to, da je kar pol milijona Slovencev migriralo v zadnjih 100 letih iz Slovenije. Ne? Glede to, kako smo zaprti za migrante, begunce, ki prihajajo v Slovenijo, je to presenetljivo dejstvo, da pozabljamo, da smo sami pravzaprav eni največjih migrantov. In v tej vasici, kjer sem jaz živela, je bil duh tega migrantstva še zelo živ. Moji starši so bili rojeni pred drugo svetovno vojno, med obema vojnama, v času fašizma, ki je bil takrat tam, ta del je spadal pod Italijo. In izredne revščine in v tem času, ko so bili moji starši otroci, je polovica vasi skoraj emigrirala v glavnem v Argentino. To je bil tudi čas Aleksandrik. Moja babica je imela že vse pripravljene papirje za pobegnič, pustiti doma dva majhna otroka in iti v Aleksandrijo, ampak je potem zaradi nekih drugih zadev ostala. Drugač mogoče me ne sploh ne bi bilo, ne vem, kako bi to bilo. Skratka, ja, zrasla sem v gor s temi zgodbami. Moj oče je bil velik pripovedovalec in poznal zgodovino naše družine 400 let nazaj in tudi vse te begunske zgodbe so me kot otroka zelo pretresle, se me zelo dotaknile in mislim, da so me tudi nekako senzibilizirale za to tematiko, s katero sem pravzaprav odraščala. Tako sploh ni čudno, da sem kar nekaj let bila nekako okupirana z mislijo, ki se mi je občasno pojavljala in sicer, kaj je pravzaprav to, kar nas dela humane, kaj je to v nas ljudeh, zaradi česar smo človeški zares. Ne? In seveda sem razmišljala in dobivala različne odgovore na to temo, ampak tisti odgovor, ki sem ga nekako našla vse, in je bil istočnica za pisanje slikanice Požar, je to, da je pravzaprav naša sposobnost, da sprejemamo in razumemo drug drugega v naši, kako se reče, navidezni drugačnosti. Se pravi, v tej navidezni drugačnosti, da smo se sposobni razumeti in sprejemati. Ne? In, zgodbe, kot je že Tilka prej omenjala, nam potem vsekakor pomagajo. Imam to srečo, da sodelujem z uredniki mladinske knjige, ki me podpirajo pri pisanju zgodb, ki niso slikanice za otroke, ki niso zgolj samo za otroke. Ne, obstaja že v slovenščini za crossover literatura izraz? Obstaja? Crossover. Kako je? Kar tuj izraz uporabljala, kar naslovniško odprte. Naslovniško odprte, da je izraz. Ja, v bistvu jaz kot otrok sem zelo malo brala otroških zgodb. Na našo vas je prehajala podjoča knjižnica in jaz sem s tiste knjižnice vlekla domov vrečke knjig, ki so bile glavno odrasle. In mogoče tudi zaradi tega nekako to moje pisanje za otroke v resnici tudi v tiki veri za odrasle, vse slikanice. In zelo sem zadovoljna, da me pri mladinski knjigi v tem podpirajo. Se pravi, da lahko ima slikanica neko osnovno zamisel, ki je preprosta, da jo lahko otrok dojame.
mogoče bolj tudi intuitivno, ne vedno racionalno, in da lahko zgodba ima malo bolj kompleksno zgodbo med vrsticami, ki je potem z odraslega bralca, ki s tem otrokom bere. Seveda sem na konferenci IBI povedala obnovo knjige, ker pač ne obstaja v prevodu še. Vam je ne bo treba praviti zaradi tega, ker jo imamo, tukaj jo lahko preberete, ampak zato bo šla malo hitreje čez. Kot boste videli, to je zgodba o gozdnikih, ki živijo dolgo in srečno v svojem gozdu. Dokler je nekdo pač nepazljiv, skuha si večerjo in ne ogen šetli, pozabi nanj in zaradi te napake se zgodi požar, ki uniči vse domove in gostniki morajo bežati. Kot se za pravljico spodobi, jih sedem uspe pobegniti, samo sedem. In edina rešitev za njih je, da skočijo v reko. Zavestno sem uporabila v tej pravljici način, tako kot poznate pri tematiki, medijski tematiki, ki obravnava begunce, je tako, da rečejo, aha, prihajajo Sirci, prihajajo Afganistanci in tako naprej. V bistvu ti ljudje nimajo imen. Mediji horopajo tega, da so to neki ljudje, kot so, se pravi, Neli, Francka, Jože in tako naprej, ampak so to samo neki tujci, ki prihajajo iz druge države. In tako sem jaz v tej slikanici uporabila, brez, niso, nimajo imen, ne? To so samo gozdniki, bežijo. In Bojana je tole slikanico samo več o svojem delu povedala. Meni je strašno všeč, kako je to ilustrirala. Na tej sliki vidimo štirje znajo plavati in pomagajo trem neplavalcem skozi vodo. Zelo se mi je dotaknila to, da je Bojana naslikala osečko, tlele, če vidite. To so stvari, ki jih pisci pač ne dodamo. To je ta dodana vrednost vsakega ilustratorja. In ko se to zgodi, je tako lepo. Ne? Se pravi, gosti, ki bežijo. In zbežijo v reko, v neprijazno reko. In seveda hočejo pomoč. Najprej naletijo na brežane, ki pravijo, da pač nimajo prostora, da bi sprejeli že gozdnike. In zato jim, ampak seveda so dobri, pa jim ponudijo splav, s katerim lahko bežijo naprej, skozi, oziroma jih nosi voda. Na to vidite, da je že noč, izčrpani, se tiščijo tega splava in seveda kličejo še naprej za pomoč, slišijo jih skalniki, ki pa jim čist nič ni pogodo, da bi pomagali in pravijo, naj samo grejo naprej. Zdaj je takole malo groben, pravim to obnovo, si boste sami pravili, če boste želeli, pa bo to malo drugače. Potem naletijo na neko naselje, ki je pa na obali, ki je preveč oddaljena in jih komaj slišijo, ko kličejo na pomoč ti obalniki in jim seveda zaživijo samo srečno pot. Zjutraj sonce vzhaja, jih reka pripelje mimo otoka in prosijo otočane, da jih spustijo k sebi, ampak otočani pravijo, da žal je na otoku prostor samo za otočanje in da beguncev pač ne morejo tako sprejeti, so pa spet prijazni in jim vržejo košaro s hrano. Žal je reka deroča, muhasta in jim hrane ne približa, tako da za manj jo poskušajo dobiti. Zvečer, luna sije, reka se umiri, ustavi v ločju, tako tudi naši gozdniki pridejo do svojih zalogajev hrane in pravijo, da ne želijo več naprej. Tukaj ni nikogar, sicer ki bi jih sprejel, ampak tudi nikogar, ki bi jih zavrnil in tako se odločijo, da bojo tukaj poskušali zaživeti. Postavijo si bivališča, naraj pa si pripovedujejo zgodbe, kako je bilo v njihovem gozdu, kako so bili srečni tam in se sprašujejo, če je mogoče kdo drug še preživel.
In res neke nevihte noči se pojavijo kriki, da ga kliče na pomoč, reka je prinesla nove ljudi in vznemirjeni gozdniki pridejo pogledajo, če niso mogoče kakšni gozdniki prišli. In žal so razočarani, ker pač niso gozdniki, prihajajo iz mirnega zaliva, ki jih je zalil plas in jih je reka odnesla. Gozdniki pravijo, ah, sem zalivci, so žal, kako ne jim pomagamo, najbolje, da jim podarimo naš splav. Ne? Se pravi, tudi oni so prijazni, poskušajo pomagati. Potem je pa preobrat. Sprašujejo se, zakaj bi vzeli tujce k sebi, potem pa ugotovijo in se spomnijo, da pravzaprav niso tako zelo tujci, ampak da so pravzaprav begunci, kar so bili tudi sami. In to jih spomni, da jih je strah, tako kot je bilo njih strah, da so se izgubili, kot so sami izgubili. In končno se pravzaprav spomnijo, da bi jih lahko povabili k sebi. In to se tudi zgodi. To, kar jim pomaga, da se v svoji drugačnosti, različnosti, tujosti zbližajo, so zgodbe. Pripovedujejo si zgodbe. In zaljivci pravijo, kako lepo je bilo živeti v vašem gozdu in gozdniki pravi, kakšen čudovit kraj je vaš zaliv in tako tujci postanejo končno lahko tudi prijatelji. Njihovo mestece raste, so srečni, čedni in veseli in prijazni in končno se odločijo, ker reka pač nosi begunce, postavijo napis dobrodošli vsi. In vsak, ki pride, najprej ga vprašajo, da jim pove svojo zgodbo, od kje prihaja, kaj jih lahko nauči. Srečen konec je ta čudovita ilustracija. Eno vprašanje, kdo živi na tem lepem otoku, na tej obali, tem lepem naselju, je seveda samo ljudje, ki radi živijo skupaj, samo ljudje. Toliko o tej zgodbi, upam, da jo boste lahko prebrali. Jaz bi si samo še to dodala, vem, da Bojana se ne bo preveč sama sebe hvalila, si mislim pri svojem delu. Zato bi vam jaz tukaj dala napotek, da vsekakor, ko boste gledali, vzamete lupo in pod lupo pogledate te drobne detajlce, ki jih v knjigi se skoraj ne opazijo. Boste presenečeni, kakšni človečki so pri tem. Mene tako včasih prav lepo gledati, no? Tako da to vas vabim. Toliko o požaru. V Bologni nisem imela velik časa, veste, samo 10 minut, tako da. Tudi tlele ga jih hitro čez. Druga knjiga sva napila skupaj z Damjanom. Damjan me je pred 2 leti povabil, da napišem scenarij za kaj, grafični roman, kako se temu reče se to? Grafični roman. In mi je dal pravzaprav tako zelovnik, kot on sta mi dala popolno svobodo, da napišem, kar želim. Kar je super izziv in najprej sem razmišljala o različnih zgodbah, temah in tako naprej. In nekako se mi je ves čas neka superga vrtela po glavi in pa nisem točno vedela kaj in potem sem se spomnila, da sem, nisem se rada spomniti, no, ampak leta 2008 sem delala v azilnem domu v Ljubljani, z otroki najbolj sem delala in sicer pomagala sem jim pri domačih nalogah, brali smo zgodbe, igrali smo se in tako naprej. In v azilnem domu v slovenskem pravzaprav ni velik beguncev. Ne boste verjeli, tam nekje se jih vrtelo od 80 do 60, približno kaj takvega. Ko sem prišla tja delat, so me najprej upozorili, da ne pazim, da mi ti ljudje ne bojo preveč zlezli pod kožo. To je bil strokovan svet za to, da bi se, a veste, da bi bila bolj profesionalna, v tem smislu. Meni se je pa zgodilo, da ne, da so mi zlezli pod kožo, ampak sem jih res, velik teh otrok zares zlobila. In moram reči, da so to tako, ne bom rekla posebno
otroci, ne? Zato je, ker ima to, kaj pa vem, ne vem, kaj je rečen, čudoviti so te otroci, ne? Tako dobro se nosijo, tam vidite v azilu mami njihove, ki so precej depresivne, očetje poskušajo nekako držati te družine bolj pokonc, kakšnim delom na črno, vse takrat je bilo to največje danes še možno. Ampak otroci so pa vsi po vrsti bili taki sončki in tako je po par tednih so šli v šolo, praktično že tako so znali slovenščino, istočasno še kaj angliščino, pa svoj materni jezik, tako da so bili že majhni pravi poligloti. In je bilo lepo delati z njimi, ampak po drugi strani je tudi žalostno. Zaradi tega, ker vidiš vse te usode, ki so zadaj za njimi. Med drugim sem srečala, tukaj ga ni na sliki, afganistanskega Hazara, 15-letnega fanta, ki je prišel svojim prijateljem v Slovenijo po nesreči, kot se običajno beguncem dogaja. Takrat, ko sem v tistem letu, mislim, da sta samo dve družini iz Kazahstana prišli prav zavestno, da so hoteli biti v Sloveniji. Vsi ostali so bili ljudje, ki so bodi si po nesreč prišli, ali pa so potovali čez, pa so jih ujeli. Tako je bilo tudi z Vahidom, Hazarom, ne vem, če ste slišali za Hazare, to ljudstvo. Ko je prišel v azil, njegova angliščina je bila tako, ne vem, 10 besed mogoče. In govoril je nekaj čudne jeziko, ki je vedno bolj končal z dizier. Dizier, je rekel na koncu, tako zaključil. To leto, dizier. To je bila neka fraza simpatična. Fant je izgledal tako res mišičast, močan, kada bi imel že 18 let. In nekako mi je povedal, da je pač pri 12-ih zbežal iz svoje rojstne vasice. Hazari so v Afganistanu preganjani, niso da pravi ljudje za nobenega. Kako je potoval, prišel je nekako do Teherana. V Teheranu je delal par let, da je zaslužil denar za tih odabce. Med drugim se, tako kot slišamo zgodbe, tudi skrival pod tovrnjakom, ki se je na dnu držal. Prišel je v Italijo, iz Italije pa nasreč v Aziji. Skratka, izbrala sem to njegovo zgodbo, da jo upodobim oziroma da jo dana podobim v stripu, ker se mi je zdelo, da je zelo pomembno, da otroci, ki slišijo skozi medije samo neke take pompozne, čudne zgodbe o beguncih, kot o nekem pretečem, nevarnem, ne vem, če plazu, ne vem, ki se tukaj dogaja, nas ogroža, sem hodila predstaviti zgodbo nekoga njihovih let, kako izgleda to drugo življenje. Njegovo zgodbo, to, kar sem naprej povedala, sem vzela seveda kot osnovo, drugače je pa v celoti moja izmišljena in seveda, kako bi rekla, ne moram ben tožiti zradne. Skratka, Damjan je narisal ta lep zemljevidek njegove poti, ki je tudi del knjige. Seveda knjige ne morem predstaviti 70 strani tukaj, sem izpostavila samo nekaj strani. Na začetku je ta prizor, ko deček Hamice kliče v zgodbi, doživi napad talibov v Afganistanu. Njegova mati je že vdova, on je njen edini sin in odloči se, da ga pošle na zahod, zato da bi ga rešila svojega edinega moškega potomca. A moram končati? Ja, že tako sem se zakrepetala. Skratka, gre čez puščave in naleti na Supergo, ki je zahodnjaškega stila. In ker smo zdi to tako čudežna, jo uporablja za vse in kot neko napotilo, da bo njega pripeljala na zahod. V Teheran pride po dogodivščinah, tukaj dela na gradbišču, ima moraste sanje. Zdaj pa sem skačela. S pomočjo psa, ki mu ukrade denar, ki ga spravlja v to Supergo, spozna prijaznega Hazara, ki mu potem pomaga, da najde tih otapce za odhod iz Teherana v Turčijo na poti. Vrži skozi okropno zvoje. Pa si sem sklopila. Se ne da, bo vidim, se ne da.
Skratka, spozna Alija, s katerim potem potujeta skozi razne dogodivščine. Dan je to čudovito naslikal, ujel te posebne barve, o katerem bom se sigurno bom sam povedal več o tem. Prelomen trenutek je na čovnu iz Turčije v Grčijo, doživijo nevihto. Ali pa njegov prijatelj Ali zdaj pade v vodo. A veste, koliko klicov jaz doživim? Jaz čiste tri klice na dan doživim, če imam srečen dan. Ne razumem, si zdaj tle. Skratka, Hamid se mora odločiti med prijateljem in Supergo in seveda izbere prijatelja in mora rešiti življenje, zgubi Supergo, ki je bila njegova čarobna Superga. Pride v Grčijo, tukaj ni vse, tam se soočajo tudi z napadi, nacijo in tako naprej. Iz Grčije se skrivajo na tovornjak od spode in potujejo s pomočjo tega ladje do Italije. V Italiji se prešverseta na vlak, z vlakom se pripeljeta do Rima, v Rimu se v nek turistični avtobus. Skratka, bežita pred ljudmi in mislita, da gresta proti hribom, ki so Švica, v resnici je to Slovenija, prijeta v Slovenijo, tam čez nekaj dni policija odpelje v azilni dom. V azilni dom je tako, da ko pridejo begunci in ponavadi pogledajo, če imajo obleko in če nimajo, dobijo in tako tudi ta fan dobi nove Superge in gotovi, da dobi čist ta prav isti par Superg. In to je za njega znak, da je prišel na pravo mesto. Tako v moji knjigi, kot tudi v resnici Vahid, je dobil subsidijarno zaščito. To imajo mladoletni ti otroci do 18. leta pravico živeti v Sloveniji, potem pa kaj se z njimi zgodi, ne vemo. In tako se tudi konča tale strip. Malo dvoumno, po eni strani je srečen, ker ostaja, po drugi strani pa ne vemo, kaj bo potem z njim. Najbrž moram se že končati, ne? Se vam bo še kaj več Damjan povedal v svojih 15 minutah o stripu. Jaz sem bila predvsem vesela, da sem lahko predstavila to zgodbo in da lahko sploh tisti bravci v teh letih od 10. do 15. leta, ki ne marajo, če to bo brati slikanice, za njih niso več recimo, ne, da lahko potem s pomočjo stripa nekako se soočijo z pripovedjo o življenju teh otrok, ki prihajajo k nam in ki imajo svoje imena in priimke in svoje zgodbe, ki jih nosijo samo. Hvala lepa. Hvala lepa, Neli. Ja, res, kaj nas dela ljudi, zgodbe, pa empatija oziroma sočutje, nedvomno. Vesela sem, da imamo take krasne avtorje, tudi izvirno slovenskih slikanic, romanov, stripov, ki so danes med nami, poleg odličnih prevodov, ki jih dobivamo tudi skozi problemske romane, precej je tega. Jaz apeliram na vas, da to vrstne knjige spravljate v prava naročja bralcev, mladih bralcev, mentorjev, staršev, zato da bomo v realnosti vsak dan sočutnejši in da bomo lažje živeli skupaj. No, krasno je danes, ker bomo imeli možnost, da tudi likovniki dopolnijo pripovedi besednih umetnikov. Zdaj pa ta tok malce prekinjam. Imamo srečo, da je danes z nami kolegica dr. Marjanca Ajša Vižintin, ki je raziskovalka, znanstvenica, tudi prihaja z ZRC, ZUZ, inštituta za slovensko izseljenstvo in migracije in imela je tudi precej pedagoških izkušenj pri delu z otroki, ki so prihajali od marsikod, marsikje bi lahko rekla. Torej, izbrskala sem recimo tudi eno tako zanimivo didaktično gradivo, didaktični priročnik, s kako lepim imenom prepletanja, torej didaktični priročnik za medkulturno vzgojo brez meja. Eduka jo je izdala in je čisto sveža iz leta 2014, Koper, Univerza na Primorskem. Svetujem, da
Vzamete tudi to, pa strokovno literaturo v roko, sploh, če delate v splošni knjižnici, kaj šele, če ste na delu v šolski knjižnici. Marjanca, prosim, beseda je tvoja, da še z drugega vidika odstreš to problematiko. Dobar dan. Preden sem začela delati na ZRC SAZU na Inštitutu za slovensko izseljenstvo, sem 6 let delala na osnovni šoli kot slovenistka in knjižničarka. Vsako leto smo imeli več otrok priseljencev in jaz sem se počutila strahotno nemočna. Začela sem brskati, iskati, hodila sem v tujino na seminarje in zadeva me je toliko potegnila in pritegnila, da sem temu posvetila svoj doktorski študij. In tudi napisala disertacijo o vključevanju otrok priseljencev, kmalu pa prihaja, mislim, da julija, knjiga o vključevanju otrok priseljencev, medkulturna vzgoja in izobraževanje. Danes sem tu, da vam predstavim, kaj s knjigami delamo znotraj projekta Le z drugimi smo. Meni se tudi sanjalo ni, da vas bo danes tukaj 100, zato je samo 30 zloženj šlo okrog. Ampak vam bom predstavila spletno stran, na kateri najdete vse informacije. Tale projekt Le z drugimi smo delamo pod pokroviteljstvom Ministrstva za izobraževanje in Evropskih socialnih skladov. Ponujamo 5 seminarjev in vsak od teh seminarjev je 16 ur in je brezplačen. Ko nas pokličajo v kolektive, gremo po celi Sloveniji, hodimo od Breži, Črnomlja, Trsta in v zamejstvo hodimo. In jaz, poleg tega, da koordiniram cel projekt, tudi predavam znotraj tega le vključevanje slovenščina, medkulturno vzgoje in izobraževanje 8 ur. In takrat jaz predstavljam, kaj vse lahko naredimo med poukom s knjigami. Ko boste malo brskali, vedno je izhodišče Sonček. Recimo, če vam pokažem arhiv, tlele kronološki arhiv, ki je vse posod smo že bili, z vsemi našimi 5 seminarji. Res hodimo okrog po kolektivih, to je naš najmočnejši. Torej, pokličajo nas in pridemo in vsi nas morajo poslušati. Tisti, ki že delajo in so prepričani in rabijo, da jih okrepimo, da jim damo podporo. Večina, ki bi delala, če bi vedela, kako delati. In tudi rasisti in ksenofobi, ki so v vsakem kolektivu, nas morajo poslušati in z njimi steče debata. In mogoče, če bo tekla pozitivna debata 5, 7, 10 let, se bo koga kaj prijelo. Torej, rekla sem, Sonček je izhodišče. Trenutno imamo še 3 regijska, pa 2-krat na leto imamo nacionalno in pa gremo v kolektive vzgojiteljske, osnovnošolske in srednješolske, pa v dijaške domove, po glasbene šole. Znotraj mojega seminarja, vključevanje slovenščina, medkulturna vzgoja in izobraževanje, promoviramo to, kar je na trgu že narejeno. Zelo sem ti hvaležna za tale prepletanja, to je eden od prejšnjih projektov, v katerem smo začeli delati s tem, kar jaz trdno verjamem. Ko se pogovarjamo o ekonomskih migrantih, teh je največ. Vsako leto pride v slovensko osnovno šolo okrog 1000 novih otrok priseljencev, pa okrog 400 otrok novih v srednje šole. Beguncev smo imeli lani 50 do 60. Ja? Omenjala si 500 000 Slovencev živi po svetu, 500 000 Slovencev in njihovih potomcev. In tisti, ki bodo umrli, ne skrbeti, slovenska skupnost po celem svetu ne bo izumrla, ker zadnjih 5 let gre vsako leto iz Slovenije ven 14 do 15 tisoč ljudi. In toliko jih tudi pride. In če pogledate uradne statistične podatke, tudi izobrazbena struktura je zelo podobna. Več kot 50% ljudi, ki pride in gre na srednjo šolo, 30% ljudi, ki pride in gre na osnovno šolo in samo okrog 20% ljudi, ki pride in gre, ima vsaj višjo šolo, fakulteto, doktorat. Tudi med Slovenci imamo vsi doktorat ali pa diplome, je tako. In tudi ljudje, ki prihajajo k nam, prihajajo tudi izobraženi ljudje in prinašajo s seboj svoje znanje. To je ena od stvari, o katerih zelo veliko govori kolegica Mirja Milharčič-Hladnik v 5. seminarju Medkulturni odnosi in integracija. Velik poudarek je na Slovencih, ki smo šli po svetu. Slovenci smo vedno bili ekonomski migranti in tudi bomo. Na srečo nekajkrat smo bili, samo nekajkrat smo bili begunci. In veliko krat govorimo o Bosancih v Sloveniji, ampak tudi Slovenci imamo v Bosni 10 društev.
10 slovenskih društev pa 3 zaposlene učiteljice dopolnilnega pouka slovenščine. V Nemčiji imamo Slovenci 27 društev, ravno kar je bilo 27 ustanovljeno v Nürnbergu, ustanovili so ga novi slovenski priseljenci v Nemčiji, pa 6 redno zaposlenih učiteljev. Torej, Mirjam ima zelo velik poudarek na zgodovini, na etiki, na geografiji, kako te teme vključevati v obstoječih kurikul, to je v 5. seminarju. Hvala za Aleksandrinke. Aleksandrinke so ena od bolj znanih slovenskih emigrantskih zgodb, torej ženske z Primorske so odhajale, otroke je pazila širša družina, one so pa domov pošiljale ogromne količine denarja, da so rešile kmetije. In so pomembno prispevale, da niso vse slovenske kmetije propadle. Torej to in kako to vključevati v zgodovino, v geografijo, v etiko, o tem ogromno pove v 5. seminarju Mirjam. Prosim. Seveda ni enostavno. Šle so različne ženske, šle so mlade, šle so neporočene, ene so bile dane za družbo, ene potem so šle ženske, ki so bile dojilje, ki so dejansko pustile otroke v varstvo, ene so se potem po nekaj letih tudi vrnile domov in se nazaj vrnile v Aleksandrijo, ker je bilo treba kupiti še eno njivo ali pa še en vinograd ali pa zato, ker se niso več počutile doma. Zgodbe so zelo zapletene, ampak to je ena od bolj znanih slovenskih migracij, na katero pozabljamo. Če se vrnem nazaj na prvi seminar in na moč knjig. V tem prvem seminarju vključevanje slovenščina med kulturno vzgojo in izobraževanje. 2 uri vedno pride en človek, ki se je sam priselil. To je zelo pomembno. Ali je z nami Arkan Al-Nabas, ki je prišel iz Iraka. On je prišel sem študirati in se ni mogel vrniti, ker se je začela vojna med Irakom in Iranom. Ali je z nami Arbnore Avdulaj, to je izjemna mlada ženska, ki je prišla prvič v Slovenijo kot 5-letna deklica, ki je bežala pred nasiljem na Kosovo, z družino so šli čez Balkan v Švico, so se vrnili nazaj na Kosovo, ko je bilo vojne konec in danes v Sloveniji študira in je prostovoljka Združenih narodov. In ona pove, da ko je lahko kot begunka šla v šolo, je to bilo prelomno. Za njo je to pomenilo, da ima prihodnost, da ni izgubljena generacija, ker je lahko sedla v klop, lahko se je začela učiti, lahko je začela gledati naprej. Ne pa ves čas razmišljati, kako je bilo v gozdu, kako je bilo strah, kako so jih iz hiše vam pregnali. Šola je pomembna. Kakšno podporo dobijo otroci, je pomembno. Potem sta z nami Vajl pa Nataša Hanuna. Vajl Hanuna je prišel iz Sirije pred davnimi 20 leti, zdaj pa je prevajal v Dobovi, tam sva se srečala, ko je prevajal za MNZ in je med begunci in begunkami srečal svoje sestrične. Potem je z nami Slađana Jović Mičković, ona dela kot multiplikatorka na osnovni šoli Livada Ljubljana, ki je tako zelo pisana ali pa še bolj kot osnovna šola Martina Krpana. Ona ima svojo migrantsko zgodbo, iz Srbije je prišla, danes dela kot učiteljica in tudi ravnatelj na tej šoli je sam priseljenec, Goran Popović, on je tudi prišel iz Srbije. In ena od stvari, ki jaz pozivam, imajte na šoli vsaj enega človeka zaposlenega, ki je sam dal to skozi. Kako se učiti slovenščino, kulturni šok, birokratski zapleti. V Sloveniji lahko za državljanstvo zaprosiš po 10 letih. In 5 let traja, da imaš lahko stalno bivanje. In dokler nimaš stalnega bivanja, je tvoje dovoljenje za bivanje vezano na delovno dovoljenje, kar pomeni, če delovno dovoljenje traja 6 mesecev, moraš na vsakih 6 mesecev se vračati v izvorno deželo, pridobiti rojstni list, poročni list, potrdilo izobrazbi, to daš prevest, overiti pri notarju. Ljudje zgubijo ogromno denarja in energije 5 let, da ves čas iste papirje prevajajo. Ja? In po 5 letih, ko dobiš stalno bivanje, vi kimate, ne, ste dali to skozi? Ne. Ne? Ne treba, ampak veste. Dobro. Skratka, zelo naporno je. Ja? In potem, ko kandidiraš za slovensko državljanstvo, sodi v popolnoma običajni postopek, da kličejo tvoje sosede in jih sprašujejo, si zadnjih 5 let res večinoma bil v Sloveniji, ker ne smeš manjkati več kot 6 mesecev. In to je popolnoma običajni postopek. Ampak gre, ljudje vztrajajo. Ne? Potem predstavljam najnovejše gradivo za slovenščino kot drugi jezik. V zadnjih 10 letih se je ogromno spremenilo v naših šolah. Ogromno, ne samo, da imamo gradivo, tudi vedno več šol imamo in učiteljev, učiteljic in knjižničark in knjižničarjev, ki se vsak dan trudijo. Ogromno.
Torej, govorimo tudi o primerih dobrih praks. Jaz imam medkulturni dialog. Medkulturni dialog pa medkulturno vzgojo in izobraževanje. Za mene ni dovolj samo strpnost. Meni je koncept strpnosti premalo. Kot bi rekel Slavoj Žižek, ti si drugi, tisti tam, ok, bodi tam in ne prihaja v mojo bližino. To ni dovolj. Tega drugega je treba spoznati. Z njim sodelovati, z njim delati, večkrat delati. Ker bomo spoznali različne ljudi. Spoznali bomo pisatelje, novinarje, športnike, znanstvenike, bralce in bralke. Različne ljudi, različnih izobraz. Če se bomo začeli pogovarjati z njimi in če bomo z njimi delali. To je recimo ena od stvari, ki jih poskušam narediti s knjigami, je preseganje predsodkov. A pozna kdo imagologijo? Ja, to je ena veda v literarnih vedah, ki analizira v književnih besedilih odnos med večinskim prebivalstvom in med prišleki. Trije temeljni odnosi so fobija, filija pa manija, jaz sem več kot drugi, drugi je več kot sem jaz, ali pa sva enaka in lahko delava medkulturni dialog. Ja, to je zelo poenostavljeno povedano. In so slikanice, tule notri je to razloženo. Tu notri je to na zelo enostaven način razloženo in dve moje delavnici sta na to temo tu not napisani. In sicer izpostavljam slikanice. Pujsa je mama za soseda, pa žabec in tujec. Zakaj? Oni so grdi, oni so umazani, oni so leni, oni nam kradejo službe, direktno je to povedano. In to je odlično gradivo in če imamo zraven še znanje imagologije, lahko z našimi učenci, učenkami opazujemo ta odnos. Žabec in tujec je sploh meni presežek, ena boljših, če ne najboljša slikanic, kar jih imamo. Zakaj? Zato, ker je tudi večinsko prebivalstvo raznoliko. Ne? Imamo Račko pa Pujska, ki sta totalno obremenjena s predsodki, imamo žabca, ki raziskuje, in imamo lokalno avtoriteto oziroma avtoriteto v razredu, to ste vi, ja. To je njihov župan, Zajec, ki reče, pa dejmo mu priložnost, dejmo ga najprej spoznati. In v bistvu s tem upogumi ta lokalna avtoriteta žabca, da dejansko gre do tega podganca in ga začne spoznavati. In ta podganec okrepi našo skupnost, da svoje znanje, dvakrat seveda mora nekoga rešiti iz večinske skupnosti, predno mi rečemo, ok, v redu si, lahko ostaneš. Ne? Najboljše pa mi je, ko potem spoka culica in gre naprej raziskovati, ker pravi, jaz hočem spoznati čez svet, ne? Ampak mogoče se enkrat vrnem, pa bomo naredili most čez reko in ugotovili, kaj pa na drugi strani reke. Ne? Skratka, prispeva in odide, ampak nas direktno sooča z našimi predsodki. Potem vedno omenim tole slikanico drugačen, ki jo poznate skoraj vsi in jo zelo radi uporabljajo tako v vrtcu kot v osnovni šoli. In ob tej slikanici, ki je dobila nagrado za strpnost, če imam 5 minut? Ki je dobila nagrado za strpnost, UNESCO od leta 94 se spodbuja strpnost. In jaz rečem, ok, mogoče 94. ko je bil genocid v Bosni pa v Ruandi, je bilo dovolj strpnost, da te ne ubijam, če si drugačen. In ko sem to slikanico prebrala 15-krat, sem ugotovila, da ta slikanica, ki jo tako zelo radi beremo, pravzaprav sporoča, da je rešitev segregacija. Vsi drugačni in čudni se dobivajo na osamljenem vetrovnem griču. A je tako? Se spomnite? Kaj zdaj naredimo, kadar naletimo na taka besedila? In ogromno je takih besedil. Jih ne sežgemo, jih ne zaklenemo v omaro, ampak jih preberemo in kritično analiziramo z našimi učenci in učenkami. Diskutiramo, kako bi vi to rešili. Diskutiramo, kam grejo tile trije na koncu. Ilustracije so izjemno močne. Tile trije, samo čudni, drugačni in človeški mladič se skupaj družijo. Tile trije na koncu nekam grejo. Kam grejo? Kaj se bo zdaj zgodilo? Torej, kritična analiza besedila, dajmo otroku pisati nadaljevanje in boste videli, kaj bomo dobili. Diskutirati treba o tem. Druga stvar, eno drugo močno delavnico, ki jo imam s književnimi besedili, pa so otroci begunci. Zaznavamo povečano nestrpnost, v slovenskem prostoru zelo povečano nestrpnost. A bomo se delali, da tega ni, ali bomo kaj naredili, da naslednji otroci begunci, ki pridejo, da bomo na nje pripravljeni.
Uporabljam NK Svoboda od Žige Gombača. Nikoli ne reci, da te je strah. O Samiji, ki je tekla v Pekingu in je hotela teči še v Londonu in je iz Afrike hotela priti v Evropi. In uporabljam O morju so krokodili od dečku Enajatolahu, ki je Hazar iz Afganistana. Iz tu ven preberem vedno odlomek oziroma učiteljem dam, razdelim jih v skupino in beremo različne odlomke. Iz tu ven je obvezen odlomek, kako so zaprli šolo. Ko pred učitelji, ko pred učenci ustrelijo ravnatelja in učitelja, ker ni hotel zapreti šole. Namreč talibani so rekli, da šola ni za Hazare. To je tako, kot da bi v Avstro-Ogrski rekli, šola ni za Slovence, pa nam ne bi pustili šole. Ja? Iz tu ven beremo odlomke, kako zgleda, ko prečiš morje, kako zgleda, ko prečiš puščavo. Iz tu ven beremo še odlomke, kako zgleda, ko prečimo gore, koliko jih na tej poti umre, koliko jih umre v podvozih tovornjaka. Iz tu pa recimo obvezno preberem odlomek, zakaj pride samo otrok, jaz sem tako dala ime delavnici. Namreč velikokrat me vprašajo, zakaj pošljajo, kako lahko starši pošljajo samo otroka. V vseh teh knjigah je odgovor, kako lahko starši pošljajo samo otroka. Predvsem pa jaz učitelja vprašam, a imate vi vsi prišparanih 50 tisoč evrov? Toliko približno stane pot za štiričlansko družino iz Sirije v Evropo. Med 7 do 12 tisoč, če imaš srečo. Namreč, kot rečejo, da bo šel od točke A do točke B, te peljejo vmes še na žnjo drugih točk in vsakič zahtevajo denar. Tako da, s temi knjigami, ki jaz pravim, da so orodja, ne, to je pogruntal že breh, tega nisem pogruntala jaz, dejansko razvija medkulturno zmožnost in poskušam ljudem pokazati, v katerih besedilih, ki jih že imamo, se lahko vzamejo in da lahko jih obdelamo. Obenem, spodbujam tudi k temu, da v šolo povabimo ljudi, ki so sami dali to skozi. Jaz to največkrat delam. Povabim Arbnore, povabim Vajela, povabim Simono Lečnik Očko, poznate njeno Slovenština in jaz. Ja? Slovenština in jaz, Slovenština, ŠT, pripoveduje Simona Lečnik Očko o svoji begunski izkušnji, ko je k nam prišla v 90-ih letih. In to je izjemna knjiga, ki pove, kakšno moč imamo pedagoški delavci in delavke. Učiteljica, ki reče, ti ne boš nikoli naredila mature, in učiteljica, ki ji da podporo. Pedagoški delavci in delavke imamo zelo veliko moč. Hvala. Dala vse tiste koščke v tem drugem strokovnem delu Bolonje, ki so bili potrebni, ki sem jih nakazala, zdaj si pa ti vse to krasno povezala, združila, jaz bi še predala, ja, tudi mladinski knjižničari imamo tukaj zelo veliko moč, da vsi skupaj delamo, preprečujemo in boljšamo svet. Točno tako, hvala lepa, Marjanca, evo, podajamo si mikrofone, podajamo si roke, Žiga, danes pozdravljam tukaj z nami, evo, tvoje ustvarjanje, tvoje izkušnje, tako nekajkrat že napovedam, NK Svoboda, skratka najnovejša slikanica, oboje šlo pri založbi Miš, prosim. Pa že malo črna, tudi na beli ja, podlagi. Ja, točno, tudi to se zgodi, če te ni strah. To pomeni, da je že nekdo prav. Točno evo, tako, to, Žiga, prosim. Evo, najlepša hvala. Evo, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Sem zelo vesel, da ste me povabili sem, da vam danes v tole lepo družbo. Te dni mladinski pisatelji zelo, zelo veliko in vneto hodimo po šolah. Ker veljata torej april in pa maj, pa tudi juni, ne, zato ker aprila pa maja težko najdeš vse datume, za nekakšen vrhunec recimo temu branje sezone v šolah. Ne. Takrat so te prireditve za branjo značko, takrat se recimo temu vsi nekako spomnijo na to, ne, da pa bi te lahko povabili oziroma da bi nas lahko povabili v svojo sredino in je naš vsak dan sestavljanje, tako bi rekel, nekako zelo zvezdniško, a veste, ne? Mislim, ti dejansko si povabljen na osnovno šolo, recimo Planina pri Sevnici, ne? In potem greš tja in se pelaš po nekih krajih, za katere absolutno nisi vedel, da so tako lepi in tako fajn, ne?
in te tam že čakajo tvoje knjige, mikrofon, tako kot zdaj, in pa nastop pred, pred publiko. Ne? In dejansko ta publika je tvoj, te je že prebrala, te je že naštudirala, iz tebe je že naredila plakat. Ne? In na podlagi tebe je že naredila plakat. Skratka, prideš v neko okolje, kjer se že počutiš kot doma. Pol, ne? In tam se potem ti moraš predstaviti na nek način takšen ali pa drugačen. Ne? In res je zelo fajn, v resnici potem te peljejo v kuhno, a ne? Pa, oziroma ti pokažejo knjižnico, jedilnico. Jaz vedno ratam ful lačen na teh nastopih, zato sem zelo vesel, da je tam zunaj catering. No. Ne bom dolgo govoril, tako da bomo čim prej lahko šli tja, ampak taki nastopi resnici mene zelo zmatrajo in ratam zelo lačen. In potem, skratka, tam me je malo neroden, pa se vedno pol upravičujem in tako naprej. Malo na hecu obrnemo. Skratka, mladinski pisatelji takrat oziroma v teh dneh smo zelo dobro sprejeti po teh šolah, ki jim je mar, oziroma sledijo neki produkciji, neki splošni involviranosti v pač bralno značko, mega kviz ali katerega izmed drugih inicijativ, ne, ki spodbujajo branje oziroma pridobivanje znanja. Je pa ta trenutek, ne, ko ti prideš z mikrofonom, ne, in nastopiš pred šolarji, saj za mene zelo stresen. Ne. Zaradi tega, ker tudi tako zgleda, ne, da ti rečejo, a ja, iz Ljubljane je pa prišel Žiga, ne, on piše knjige, več vam bo pa povedal sam. Ne. In ti imaš dejansko takole 250, 300 otrok, ne, in vsi te gledajo, kaj boš zdaj naredil. Ne. Vsak tvoj gib, vsak tvoj korak, vsaka tvoja beseda se pretehta, ne, in jih moraš, ne, pod narekovaj. Je, jim je treba v tistih 45 minutah, eni uri, pač navdušiti, ne, zdaj, preveč resen ne smeš biti, ne, seveda pa moraš neko sporočilo tudi jim posredovati oziroma jim položiti na dušo, ne, ob vsem tem hrupu vsak dana, ki ga sicer imajo, ne. Torej, vse vemo, ne, oni imajo računalnike, pa imajo telefone, pa imajo aplikacije, pa imajo televizijo, čeprav televizijo če dalje manj, ne, ampak imajo tudi enih potečih elementov, da naprimer glih včeraj sva z Janjo Vidmar debatirala, ne, bova malce že načeta od vseh teh nastopov, a ima to sploh smisel, ne, oziroma, a so otroci sploh kaj odnesejo, ali jim je sploh mar, ali čez en teden, ne, ko ti odideš, dejansko še kdo pride in si sposodi knjigo v knjižnici, ne. Zato moraš pustiti nek vtis, a ne, si nekak ambasador, moraš pustiti nek vtis, seveda, tam nisi zato, da boš zabaval, ne, nisi zato, da boš govoril šal, oziroma za sebe delo klovna, ne, ja, imam malo danes, sem se gledala se umil, zato imam tak čopak, drugače bo to sploh čudno, no, ampak kljub temu, da prideš mogoče tak malo drugačen, pa porisan, ali kakorkoli, otroci te zelo, v bistvu bi rekel, da to na nek način, kar oni malo pozabijo, oziroma te vzamejo takšnega, kot si, in dejansko prisluhnejo temu, kar boš povedal, ne, in ti se pa dejansko znajdeš pred nekim auditorijem, zelo zahtevnim, ki v bistvu te pije vsak ta um energije, ki ga pa, džul energije, ki ga vložiš. Ne. Zato mora biti besede tehtno izbrane in tudi teme, ne, ki si jih izberemo, da jih bomo predstavljali, zanimivo, črno-belo, pa neka svoboda, v bistvu tako, ko smo sami domači, lahko rečem, da gre praktično za eno knjigo. Ne. In, oziroma, da je ta izpeljava te, ne, mogoče za malo mlajšo publiko. Tukaj sem kot avtor, dostkrat tudi levi, zato ker javno mnenje vsebini te knjige pač je naklonjeno, oziroma pač se deli, ne, občinstvo. Ne. In tudi zavedam se, da tudi med otroki, ne, so, pri vsak otrok prihaja iz svojega okolja, ne, iz družine, posod se doma pogovarja na tak ali drugačen način o nekih določenih temah. In gotovo begunci, ne, ki so pač na naša vrata potrkali leta 2015, v tisti jeseni oziroma zimi, ne, so v bistvu tudi vplivali na življenje teh otrok. Naprimer, ko sem bil v Vinici, ne, smo se tam dejansko pogovarjali in so rekli, ja, to knjigo smo brali in mi imamo dejansko opravka z ograjami. Ne. Mi jih vsak dan vidimo, vsak dan smo tam. Eni so rekli, ne moramo se več nogometa igrati, eni so rekli, moja mama pa gor gate suši. Ne. Vsak ima svojo izkušnjo z ograjami, ampak dejansko, ko ti napišeš tako delo, nikoli ne veš, kakšen odziv bo sprožila. In tudi, ne vem, če še tukaj Francesca, ki je bila, mislim, da je bila prej, je bila, no, ampak sem bil tam
en teden, 14 dni nazaj, tam je bila pa že kar oštra debata z devetošolci, v smislu, kaj prav in kaj narobe. Skratka, se vidi, da ti otroci jasno, da berejo veliko več, mogoče kot se mi zavedamo, oziroma kakor si mislimo, ne, ker rečemo, da se več nober ne bere. Ja, jaz smo, ni to res, ne, pa nimajo več tega le, pozornosti, da bi poslušali 45 minut ali pa eno uro. Tudi to, ne, to oni te poslušajo, te gledajo in sodeč po vprašanjih, ki jih postavijo na konec, vidiš, da so poslušali od prvega do zadnjega dela. Ni bilo, da so se vmes priklopili, ni bilo, da so vmes ali kakorkoli. Skratka, zelo, zelo poslušajo, razmišljajo in ti kot nek mladinski pisatelj si tam z neko svojo temo, ja, se bi lahko pisal, ne vem, v kakšnih drugih temah, ne, ampak s to temo, jaz sem se sam notil te teme, točno sem vedel, da bom pač nastopil kot mladinski pisatelj tudi vnaprej in da imam tle možnost odpreti debato oziroma recimo temo miselni ventil na temo strpnosti, na temo razumevanja, na temo pomoči, na temo sobivanja, ne, in spoštovanja vsega, kar je drugače, ne. In tukaj mi je vse ta tema beguncev zelo, zelo prav prišla, da sem v bistvu postavil v nek ta kontekst slovenskega najstnika in, oziroma pač slehernika, ne, in da sem lahko iz tem začnem potem to debato. Ne. Skratka, jaz vedno rečem, gledajte, ta zgodba se začne, se ne vem, koliko jo poznate, čist z nekim srečanjem dveh svetov na otoku Kosu. Ne. Skratka, nekdo pride kaj na počitnice, na all inclusive paket in se ima fajn, na kar nekdo pa pride tja pač praktično v recimo temu nabegu na boljšo življenje in se ta dva svetova srečata. Ne. In ta svet, ne, jaz v bistvu niti nisem vedel, ne, takrat, ko sem to knjigo začel ob spočetju knjige, ne, nisem še čisto točno se zavedal, da bo to prišlo v Slovenijo in sem nekako nedolžno rekel, a to se je pa tam zgodilo, jaz tako sem začel, ampak je pa to prišlo vse blizu, ko se je vzpostavila ta situacija, smo dejansko vsi vemo, kaj je to pomenilo za pač naš vsak dan. Ne? Strpnost je bila predpostavljena pod recimo temu vprašanju oziroma pod debato, diskusijo, kaj se je zgodilo mi vsem, mislim, smo vsi videli, ne? Polarizacija, čustve, tudi zelo čustveni odzivi in tukaj se mi je del krasno za zapisati en dokument časa. Ne? Ta knjiga jaz se niti nisem planiral, oziroma mogoče sem imel čist neke druge teme v glavi, ampak je to prišlo, dejansko sem vedel, da je treba pač nekaj narediti. Ne? In tudi, na primer, založbo Miš sem zelo, zelo priganil, ker je bil enkrat ta tekst dan, ne? Sem zelo, zelo bil zoperen, dejmo, zdaj je treba, prepozen bo in tako naprej. Ne? Ta tekst je bil napisan zrihtan, ne? Ampak se je še kar malo odlašal, pa malo odlašal. Sem hotel to v spomladi, zdaj pa smo pol jesen, ne? Ampak se mi je zdaj tako zelo pomembno, da lahko zdaj, v bistvu, ko sem v šolah, nekako načnemo tudi to debato. Seveda ne usiljivo, da jaz prijem gor pa rečem, živo, jaz sem Žiga, napisal sem nogometni klub Svoboda, a veste, ne? Ne, to je treba pač pripeljati skozi eno pripoved, dejansko, ne vem, kaj traja 20-25 minut, ne? Tisti, ki preživi oziroma ostane buden, se lahko potem pogovarjamo naprej, ampak ostanejo skoraj vsi, no, oziroma velika večina, in potem počasi se pa ti rečeš, veste, ne? To se nam je pa zgodilo takrat, tako pa tako, pa se pa začne debata. Je pa res, da šole, ki vabijo mladinske pisatelje, gre za zelo ozaveščene šole. Šole, ki so zelo budne in jim je mar, kaj se dogaja okrog njih. Ne mogoče samo tip bralna značka, mega kviz, ampak širše gledajo se skupaj. In to knjigo dostkrat uporabijo kot, ne vem, za domače branje ali pa za debato o strpnosti, drugačnosti, sprejemanju le-te. In mi to na nek način, vidiš, da gre za precej odgovorno dejanje, jaz dostkrat se pol usedeš v avto in si rečeš, ne, to je bilo pa res težko, ne, debata je bila iskriva, oziroma imaš nek občutek, da lahko odpreš neko dodatno dimenzijo tega. No. In to je bilo, na primer, nogometni klub Svoboda, črno-belo je pa nastala zelo spontano zraven, ne, gre za moje pač aktualni knjigi, ki sta črno-belo išla, na primer, letošnjega maja, pred parimi dnevi, in je bila tudi nekak podaljšek te nogometnega kluba Svobode, te neke, recimo temu, frustracije, vprašanj, ki se zbujajo v tebi, nekaj se soočaš s tem. Skratka, če si ti mogoče kritično razmišljajoč posameznik, se te to na nek način dotakne, tako kot se te dotakne tisoč stvari v nekem vsakdanu. Ampak, se pravim, za to zgodbo sem pa prav šel, ne? Prav tudi v begunske centre, pravo določena pogovore, imel enkratnega sogovornika, Boštjano Videšku, ki je pač živi, a ne, vse to, in sem lahko res izdal neko delo, nek dokument, s katerim zdaj lahko res
Vse si vse včas rečem, pa kaj za božjo voljo izsileš, kva pa jih briga, ne? Ampak po drugi strani si pa rečeš, ej, to so ljudje, ne, ki bodo, ne, čez to, nekaj let, ne, ko bo meni naprimer ratal slabo, ne, ko bom starejši občan in se bom na semaforju pač opotekal in usedel, ne, bojo oni tisti, ki bomo prestopali in bo rekel, gospod, ne, a vam pomagamo, pokličemo rešilca, ne, oziroma, ne, bojo šli mim, ne, če bomo pač, ne vem, če zdaj ne bomo, se mi zdi, se to je, ja, vem, posploševanje, mogoče res ne bo noben tako tega dojel, ampak jaz, ko dejansko pišem te knjige, vidim končnega uporabnika in vidim, da lahko odpreš kot mladinski pisatelj skozi neke teme, saj da razmišljajo, saj da vidijo in potem spoznajo to kot neko absolutno vrednoto. Ne. To je nekako moj cilj bil s tema dvema knjigama in naprimer, ko so mi rekli, ko smo bili v procesu izdelovanja te knjige, sem doskrat naletel, mislim doskrat, ene parkrat naletel strani res založnika pa kolegov, ko sem se pogovarjal, begunci, ne. Zdaj bo pa teh knjig ful, ne. Ja, Neli že piše eno, ne, oziroma kmalje bo izdala, ne, Bog pomagi, ne, pa on dela še to, pa on se rekel, ej, kakorkoli bo teh knjig, ne, nastal, vedno bo ena premal, ne. Tako da, se tudi ta, v bistvu potem, val teh knjig ni bil tako zelo silen, kot se je mislil, da bo, sem pa vesel, da se je tudi domača, recimo temu, avtorski zanesenjaki in zanesenjakinja pač odzval na te dražljaje, ki so bili konc koncev zelo pomembni in da imamo zdaj dejansko v real time lahko v realnem času nek odziv oziroma nek, iz neko izhodišče za pogovor. Še drug zanimiv trenutek, ki ga doživljam predvsem z nogometnim klubom Svobode je, da zelo pravijo, kar se meni zdi zelo zanimiv, pa glede na to, da sem bil jaz tudi svoje čase v osnovnošolskih letih precejšen lup, ne, pa da se mi še vedno kakšna zadeva zdi tako zelo imenitna, pa mogoče v resnici sploh ni, ne, da tale moj Anej Noter zelo priklinja. Ne. In da potem vprašam profesorce, ja, čak te vi to berete v razredu, ne, pred šolari, ne, v šolskih urah slovenščine, ja, noter so pa ja kletvice, ne, kaj pa s tem naredite? Ja, preberemo jih, ne, in jaz sem mislil, oh, kako fajn, mislim, ne, v bistvu je to legalizirano preklinjanje v šolah, in noben tega, nobenmu se to ne zdi nič čudenega, ampak pravijo, v resnici, ne, se otrokom zdijo kletvice imenitne pa zabavne samo v prvem, drugem, tretjem poglavju, potem jih posvojijo in natančno, potem, ko se na koncu pogovarjajo, razumejo njihovo funkcijo, recimo temu v nekem literarnem, literarnem pogledu, ne. Skratka, kot tudi kaj spol povedi, da smo s temi kletvicami pač delali male razlike med tema dvema, oziroma smo nekako očvrstili karakter in značaj, je potem veliko bolj jasno, oziroma jim je tako, od začetka se jim zdi fajn, pa tudi oni razumejo njihovo poslanstvo. Tako da, tako, to bi jaz imel mogoče zapovedati v trenutnem, kaj se trenutno dogaja, oziroma kako trenutno delujemo, pa kaj, kakšen doseg imajo te knjige, oziroma koliko je fajn videti, ker ta tekst dejansko zaživi med mladimi, dejansko zaživi med ljudmi, ki jim je mar, da se neko to sporočilo širi dalje. Seveda, knjižničari oziroma mentori branih znašk po šolah so tudi tisti, so tisti, ki to poslanstvo širijo naprej skozi knjige. Če bi oni razpoznali vrednoto v moji ali pa katerikoli drugi knjigi, jo bojo tudi posredovali naprej preko do šolarjev, oni so tam vsak dan, ne, nekje na okopih in se pač borijo pri posredovanju tega, njihova vloga je pač pravzaprav neprecenljiva in ko ti prideš tja, ne, si potem, oni doskrat pravijo nagrada, ne, ne, tudi vedno nerodan, ker pridem kaj nagrada za pridne bralce, ker sebe absolutno ne vidim tako, ampak prideš tja kot neka, nekdo, ki postavi na koncu stavka ločilo, ne, torej jaz upam, da postavim klicaj in da jih potem nekako usmerim, povabim in pa in predstavim vrednoto branja kot nekaj, kar te lahko privede k odgovoru na zastavljeno vprašanje, kot nekaj, da ti da potem smisel za razmišljanje, kot v bistvu začetek nečesa, da ti lahko usvojiš neko temo, ki ti potem tudi kasneje v življenju, čeprav neko te lahko v kakšni situaciji pride zelo, zelo prav. Tako bi jaz nekako zdaj le, tole strno, no, preden podrem vse, kar sem povedal, recimo temu, jaz se vam zelo lepo zahvaljujem, no, da ste prišli, da prisluhnete, da vam je mar, res tukaj število v ljudi oziroma obiskovalcev v mestni knjižici je vedno znova odsutne, ker kakor pravim šolarjem, ne, mi moramo nekomu pisati, ne, če nas boste brali, bomo lahko pisali še naprej in se imeli fajn ob tem in, ne,
pravim tudi, ne, če so tukaj še ljudje, ki to potem širijo, oziroma so nekako most med nami in bralci, pa še toliko bolje. Tako da, ostamino kamniti še naprej. Ne. Hvala. Za njegovo delo, za družbeno angažiranost, tako kot sem vam, ki ste danes z nami, se mi zdi, da imamo mi danes kar dve bolonje po bolonji. Tista slavnostna predstavitvena, pa ta zdaj strokovna tirka, vas zdaj le pozdravlja vse skupaj, ker odhaja po delovnih obveznostih, pa potem se vrača nazaj po knjige, ker gre jutri spet na teren, na Primorsko, zato danes Primorcem ni toliko v dvorani. No, zdaj le pa kličem že drugega kolega, ilustratorja Damjana Stepančiča, da pride k nam, sem le zagovornico, predstaviti svoj pogled na ustvarjanje. Tako da, Damjan, prosim, tvoj je čas. Jaz bi par stvari povedal. Par stvari bi povedal o stripu, nekaj je sigurno že govorila tudi Meli, ki je predstavila strip Superga. Jaz bi povedal par zadev glede samega ustvarjanja tega stripa. Namreč, moje ustvarjanje je nekako čudno sovpadalo z krizo, ki se je takrat dogajala na tej nesrečni balkanski poti med Sirijo in ostalimi obljubljenimi deželami na severu. Ne? In zanimiva izkušnja se mi je zgodila ravno ob risanju tega stripa. Namreč, na eni strani smo vsi bili bombardirani od člankov, prispevkov televizijskih, radijskih, in med poročili in tako naprej, kaj se dogaja, koliko ljudi je med Turčjo in Grčjo utonilo in tako naprej. Na drugi strani sem pa imel scenarij, ki je točno to pot opisoval. Seveda, pot, ki je, oziroma scenarij, ki je narejen po osebni izkušnji tega mladeniča, in skušnjave, moje skušnjave, da bi pravzaprav ta scenarij interpretiral z, na risarski način v stilu člankov, ki sem jih bral, preberal in ki so me dosegli, ali pa novic, ki so me dosegli takrat, je bila zelo velika, kaj hočem reči. Namreč, vsi mediji so zelo, če se spomnite, izpostavili to tragičnost, dramatičnost teh ljudi, ki so prihajali gor, brez vsega, vse so pustili doma. In na nek način so se vsazga izmedle zotaknili, tudi mene. Se pravi, vedno je bilo tako, bi rekel, vsi smo na nek način te novice spremali pasivno, tudi če ne bi hotel, smo se na njih, so nas dosegle, so nas pretresle. Na drugi strani sem imel pa, tako kot sem že omenil, en scenarij, zgodbo, ki je bila precej linearna, precej, bi rekel, osvobojena tega čustvenega naboja v smislu pomilovanja, v smislu uličkanja, v smislu, bi rekel, kjer je bila predstavljena zgodba sama na sebi. Se pravi, hočem prikazati to dvojnost med nekim novinarskim sporočilom, ki je bilo zelo pretenciozno za moj občutek včasih, s tem nočem zmanjševati njihovega trpljenja, in na drugi strani scenarijem, stripovski, ki je bil zame zelo inspirativen in mi je dovoljeval, da sem pravzaprav sam interpretiral celo pot in celo zgodbo tega fanta, ki je šel iz, ki je zapustil dom.
veliko truda in časa sem vložil tudi v to, da sem, da sem raziskal prav, bi rekel, ne bom rekel korak za korakom, ampak, ampak to pot, ki jo je on fizično v teh letih prehodil, od se pravi tega vzhodnega Afganistana preko Iraka, Irana, Turčije, Grčije, Italije do Tolmina in tam azilnega doma. Namreč zelo mi je bilo pomembno, da bi to zgodbo predstavil na nek način objektivno. Da ne bi po nepotrebnem dramatiziral, da ne bi po nepotrebnem pretiraval v določenih stvareh, ker se mi zdaj popolnoma nepotrebno, ker je sama zgodba in sam, samo okolje, pa sam čas današnji, pravzaprav že sam po sebi dovolj, bi rekel, krut, da ne rabiš enega stripa, ki bi bil dodatno pravzaprav zamorjen in bi hkrati po moje celo dosegel ravno obratno, obraten veliko rezultat. Prej bi odvrnil od branja in gledanja tega stripa. Prebral sem tudi par knjig, ki so bile na to temo napisane. Vi verjetno sigurno poznate recimo Na morju so krokodili Fabija Džete in pa še kaj verjetno. Hotel sem se nekako izolirati od tega splošnega vzdušja, ki je prevladoval takrat, da smo mogoče, ne vem, Slovenci slabi, da nismo ravno, ne vem, kako gostoljuben narod, ko pridejo na vrata Sirici ali pa muslimani. Hkrati pa tudi nisem hotel prikazati, da smo, ne vem, kako veseli, ko zagledamo tujce pred vrati. Ampak zelo, bi rekel, zelo neutralno, pravzaprav. Zakaj? Bom pa tudi pojasnil. Namreč veliko dam na to v vsem svojem tem delu, ki ga pač upravljam, da določen prostor prepuščam bralcu in gledalcu, da svojo lastno izkušnjo ali pa svojimi lastnimi nazori, stališči, prepričani podpre ali pa nekak naseli zgodbe, ki jih jaz pač narišem ali pa in to se mi zdi pravzaprav nujno za neko aktivno branje, za neko sodelovanje med menoj in tem dotičnim bralcem. To se mi zdi zelo važno in to sem tudi tukaj probal. Čeprav scenarije je, se mi zdi, Nelin je dopuščal ogromno momentov, kjer bi lahko se na nenazadnje norčeval iz nekih debelih Evropejcev, ki z avtodomom potuje ta po Turčiji, lahko bi se, ne vem, iz karabinjerjev v vidmu norčeval in tako naprej. Ampak ne vem pravzaprav zakaj. Lahko bi pomiloval vse skupaj ljudi, ki so se mogli ukrcati na kamione oziroma pod kamione, da so prečkali, se pravi, tole, tale prehod med Turčjo in Grčjo. Ne? Ampak to mi nekako ni zdelo, nisem izdelo higienično. Tole naredi bralec vsak sam. Tudi jaz sem imel veliko izkušnjav, tako kot sem omenil. Ne na zadnje starši, ki so protestirali v Kranju, ker so bili proti, da bi v gimnaziji ali v dijaškem domu naselili otroke brez spremstva, ki so prišli v Slovenijo. To mi je bilo čudno, ampak ne vem, čudaško. No, glavno, tako se mi zdi to. Bi pa še na nekaj upozoril, kar se zdi meni tudi zanimljivo, namreč ni treba iti prav zelo daleč geografsko, pa tudi časovno verjetno ne, da smo bili priče beguncem pa takemu eksodosu na pragu naše, pravzaprav, kako ne rečem, te države. Ne. Namreč moj foter ima tako izkušnjo, ko so recimo pred fašizmom pa bili Italijani, Slovenci bežali čez Sočo, pa potem eni so šli gor v Prekmurje, eni so šli do v
Zagreb, tako kot v primeru mojega očeta, in so šli celo do Banja Luke in tako. Skratka, hočem reči, da te izkušnje prej ali slej se pojavljajo, želeli ali ne, in se mi zdi, očitno je to nek modus operandi, ki pač poganja te civilizacije naprej. Zato se mi zdi važno, da zgolj govorimo o temu, ne pa da sodimo to zlo. To se mi zdi pomembno. Zato ker, če govorimo o temu, se mi zdi, da bodo stvari obstale in da bodo zanimive tudi za kasnejše generacije. Čim pa začnemo o temu soditi, pa potem zelo, zelo omejimo rok trajanja vsem tem stvarem. In to pa ne vem, če hočemo to doseči. To se pa tako. Izostren, premišljen pogled. Zato se danes tudi o vsem tem pogovarjamo o knjigah, zato da se ljudje, starši, pedagoški delavci ne bi bali tovrstnih knjig, da se ne bi bali tovrstnih predstav, da se ne bi bali pogovarjati o temah, ki so v tem svetu med nami. Vesela sem, da vam danes priložnost, da smo lahko povabili Metce, kolegico Bojano, s katero sem se že dolgo časa srečevala v knjigarni Konzorcij, na tiskovnih konferencah založbe Mladinska knjiga. Vedno so bile praznične, ko so izhajale vaše knjige z ilustracijami, no, da o požaru niti ne govorim. Zdaj pa, kot je rekla kolegica Ajša, smo si želeli, sem si zelo želela, da dobimo danes semle ne zgolj čudovito ilustratorko, ampak tudi osebno zgodbo Bojane, ki je to problematiko na svoji koži skusila. Tako da se vas večkratno, Bojana, veselim in vašega današnjega širšega pogleda, ki ga boste delili z nami. Bojana, prosim. Najprej vam moram povedati, da jaz sem dvakrat se migrirala v življenju. Enkrat v Kanado, 90-ih. Tedaj sem bila, da rečem, refugee, begunka. V Sloveniji sem doma. Kako bi rekla? Od začetka. Rojena sem v Beogradu, v eni normalni družini. In moji so vedno bili usmerjeni proti svetu. Ne? Vse, kar je bilo angleško, zahodnjaško, je bilo dobro. In niso bili verni, niso šli v cerkev, niso bili komunisti, izogibli so se vsega, kar jim je nekako določalo identiteto. In zato sem zelo hvaležna. Zgodnjih 90-ih, ko je začela norišnica z nacionalizmom in vse to, slučajno sem se zaljubila in moj fant je moral iti v Kanado in mama in ata sta rekla, pojdi za njim. Ok, 94. je bila, jaz mislim, da je to bilo eno leto pred Srebrenico. Jaz sem končala srednjo šolo in vse je nekako izgledalo, da to, kot da se to se ne dogaja, ne? To, kar vidimo v Bosni. Prihajali so ljudje, spoznala sem ljudi, ki so tudi pri nas spali, ki so bili totalno zgubljeni. Srbi iz Bosne, za katere država Srbija ni skrbela. Vi imate, mi hočemo srpske teritorije, potem tisti Srbi pridejo, dobijo nič. To je vse ena grozna manipulacija bila. In jaz osebno nič nisem globoko o tem premišljala. Sem vedela, da jaz moram bežati v smislu, da jaz sem preveč dobra. Tu vse bom pustila za sabo. Bom šla v Kanado in bom novo življenje zgradila. In tako je res bilo. Sicer tam odlično sem bila sprejeta. Ja, Makedonka iz Srbije, vse fajn. Nisem se niti z našimi družila, tako da rečem, s Kanajčani sem nekako šla in sploh nisem premišljala o tem, nisem se doživljala drugačno. Enostavno sem se doživljala osebom, ki prideluje, ki je pridna, ki ni mi všeč, da sprejemam socialno pomoč, ker jaz lahko delam. Ampak 6 let potem, veliko stvari se je meni osebno zgodilo, mama mi je umrla, potem stara mama. In tisto, kako bi rekla, trulež, ne vem kako je beseda v slovenščini, če nekaj truli, rotten, veš. To sem nekako začela sem čutiti, da ta Balkan, da to ne bo več moj dom, ko pridem nazaj. Ampak vseeno me je vleklo, vseeno sem hotla nazaj.
In nisem hotela, da zgubim vse svoje, celo svojo družino in da sem nekam daleč, ki mi sploh niti ni všeč. Nisem čutila, da bi lahko pustila korenine v Kanadi. To je bil problem. Ne, ne vem zakaj. Morda, ker sem Balkanka, nekaj takega. Ne. In potem so Miloševića aretirali. Ne vem, če se upam, da se vsi spomnijo, pa boljše, da ga pozabimo. On je šel v Haag. In jaz sem mislila, bo boljše, a ne, zdaj demokracija, zdaj so to novi trendi, vse bo fajn. In ni bilo prav tako. Ja, in jaz sem, ko se odprla nova priložnost, jaz sem šla naprej. In v Sloveniji sem vedno bila kot doma, ker sem tudi del otroštva preživela na Gorenjskem, imam ful sorodnikov tukaj. In nekak sem, jaz osebno nisem imela slabih izkušenj, nikoli v življenju. Ampak sem spoznala veliko ljudi, ki so. In ko mi je rokopis Nelin prišel v roke, sem se spomnila vsega tega. To je del mojega življenja, da sem, jaz sem pozabila to, jaz vedno, to je pravil, grem naprej, to, progres, ne. In jaz samo grem naprej in nič ne poglabljam se, pa me pa pride za mano in me tak me poglavi, me udari in jaz se spomnim, kje bi se lahko ustavila in za nečem žalovala, ne. Za zgubljeno Jugoslavijo ali za prijateljem iz Afganistana ali iz Palestine, vse te hude zgodbe. Nisem, dotaknilo me vse to. In pol, ko sem začela delati na te knjigi, to je, tam in tja je prišlo do mene in v teh rispah, v teh slikah sem hotela čim več predstaviti univerzalnost pobega. A ne? Kot je Nelino besedilo, da je to nekak, problem je, da mi kot tisto ne, sodobna družba, vse, ko se reče, vse nam je samoumevno. Telefoni, avtomobili, družina, zdravje, socialni sistem, to je vse samoumevno. In res je to trenutka, ko se podre. In se ful podelo. Podrlo se je v Srbiji, deloma, uničilo se je v Bosni. Ne vem, kje bi začela. Ampak večina sveta živi v groznih pokojih. Večina ljudi. In to mi pozabimo, ki nam je dobro, ki smo imeli srečo, to se pozablja. Okay, morda bi lahko rekla jaz pozabim. A ne? Če meni dobro, jaz priznam, jaz pozabim, kako je drugo. Tako da, zdaj se trudim, popravljala se bom s časom, sicer vsi hočemo videti lepo, ne? Nihče noče grdo. Tako da ne vem, kaj bom še rekla, smo šli čez rok pol ure, tako da če nekdo ima kakšno vprašanje, lahko me vprašam. Pak skratka, to je moja zgodba, jaz nimam kaj reči, razen da hvala za vse priložnosti. In sem ful vesela, da sem v Sloveniji, dobro se počutim tukaj. Niti ne razmišljam o tem, sem doma enostavno, tako da. Mi smo tudi veseli vašega znanja, vašega talenta, vsega, kar nam dajete in nam še boste dali, bo da se veselimo vaše ustvarjalnosti. Hvala lepa, bom rekla za enkrat, za vašo potrpežljivost. Vas povabila najprej v predverje, z malo zapoznelo pogostitvijo, potem pa v začarani gost med knjige na današnji srebrni Bolonji 25. Upam, da bom lahko rekla tudi v letu obsorej, vabljeni na 26. Bolonjo v imenu naših partnerjev z knjigarne Konzorci. Hvala lepa, zdaj pa v predverje na pogostitev in potem nazaj med knjige. Če vaš čas danes priganja, nič zamujenega, knjige vas čakajo še v knjigarni Konzorci. Na drugi izvodi do 3. junija, pa tudi še potem, da jih lahko nabavite, kupite zase, za darilo sebi, prijatelje, za vaša delovna okolja, knjižnice. Hvala.